sanje. Imejte vašu igru, imejte vaš denar, a sreća mi ne morete uzeti, sreća ni stvar. Učasih ko da ne spadam na ta svit, ti ga se ne bojim. Televizijon, reality show, kar na podlagi tega si izbiramo idole. Delamo razlike, začne se že v šoli, ker sin bogatih staršev, prej bo pri diplomi. Obsedeni smo z videz, to kako zgleda, punce hočejo biti Kardashian, pizda beda. In mogli pa biti takih punce, bemo sunce, a kaj naredimo mi, bojimo se beguncev. Nam je normalno, da so vojne za nafto, a ni nam pa normalno videti fanta s fanta. Vas vprašam tako, kaj je normalno? Mogoče to, da si pomagat več ne znamo. Je rekla mama, dočasih je bilo drugače. Te gledajo po strani, danes če si drugačen. Imejte vašo igro, imejte vaš denar, a sreče mi ne morete vzeti, sreča ni stvar. Včasih, ko danes padam na ta svit, ti ga se ne bojim. Danes nastopamo skupaj, kje ste hejteri? Kje si bauk? Hvala vun, oda mi se bali, vrti mi se manta. Na neče BMW, ja želi sa mnom dete. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca. In takrat se stream začne. Živjo, dragi moji, drage moje, dobrodošli na novem streamu in z mano zopet, dajmo reči, malo višji gost. Pa ne v centimetri. Tako, govorimo v drugi višini. Čeprav so volitve mimo, ampak sem opazil, da te streami, ko vabim politike, so kar zanimivi za, bom rekel, za publiko, kot sem vam rekel pred streamom, ker imajo tudi oni občutek, da lahko direkt nekaj vprašajo. Se veste, po televiziji se nam politiki zdijo zelo distancirani. Ne? Ko so pa na streamu, verjamem, da tudi kdo poleg mene si je marsi o kom spremenil mnenje. Ne? No, jaz zdaj najprej bi rekel, da se ne počutim zelo visoko, ne? Tako kot je bilo uvodoma rečen. Jaz sem zdaj tudi spet navaden državljan, nisem več politik bil, pa sem dejansko v vrhu slovenske politike, zato jasno, da me še vedno mnogi tudi z tega vidika marsikaj vprašajo ali pa tako tudi komentirajo. Jaz sem zdaj spet profesor na pravni fakulteti v Ljubljani,
kjer že zdaj drugo leto normalno spet predavam, se pravi poučujem študente, tudi napišem kakšen strokovni članek, a ne, in seveda se ukvarjam svojo primarno stroko, to je pravo. Uh-huh. Sicer pa imam tudi seveda domače obveznosti, imam spet mečkanega otroka, poleg dveh že polnoletnih, a ne, torej Eva in Miha sta že polnoletna. Imam zdaj z mojco triletno hčerkico, Majo. Lepo, naj bo zdrava. Ja, hvala, no, tako da tudi to me prijetno preokupira. In seveda počutim se spet bolj, kako bi rekel, sproščeno, ni tiste teže, tiste odgovornosti, ki jo imaš kot pač politik, če delaš na takih zadevah, pač kot sem jaz počel, kot sem delal. Ne, tako. Tako, sej, danes bomo govorili seveda o vaši službi oziroma o izobrazbi, koliko je pomembna, ni pomembna in tako naprej. Potem bo se tudi dotaknilo vzgoje, sploh v današnjem svetu, kar se vse dogaja. In seveda mimo politike, vojne, ukrepov in korone ne morejo iti, ker bi bil kriminal, če bi šla mimo tega. Tako da mislim, da bo en tak pristen, sproščen stream, kot z vsakim politikom do zdaj, od Mesca, Šarca, Ivan Gale, Popovič je bil, vsi so bili, tako da... Čeprav Hojs, Aleš Hojs mi je pred volitvami potrdil, da pride. Aha. Potem je čez 10 minut napisal, da se je zagovoril, da ne more priti, ker nima časa in mi je obljubil po volitvah, zdaj pa na mail ni odgovora. Ne. Ja, mogoče se bo pa še kaj premislil. Ja, upajmo, njega bi tudi gostil z veseljem. Tako da, nič. Dajte mi povedati, s čim se Miro Cerar ukvarja danes? Ja, kot sem rekel, predvsem seveda poklicno za predavanje, s pravom pišem, študiram in predavam študentom. Doma pač s familiarnimi zadevami, rad grem v naravo, pogledam kakšno športno tekmo, predvsem, ko gre za te večje, recimo reprezentančne. Da vas motim, danes je Liga prvaka v finale. Ja, no. Moram pa reči, da marsikaj tega tudi spustim. Okay. Jem takrat, kadar Slovenija igra. Aha, ok, razumem. Zato, ker res nimam toliko časa. In tudi moj hobi so predvsem kakšne zanimive knjige, kakšen film dober tudi rad pogledam. Se pravim, če le morem, gre malo naravo, malo skušam biti spet bolj telesno, športno aktiven, kolikor se da. In ja, to bi nekako bilo tako za uvod, da ne bom pretiral. Se pravi, vi ste profesor na fakulteti za pravo v Ljubljani. Tako, pravna fakulteta Univerze v Ljubljani. Dajte mi zdaj povedati, kakšno pa je bilo vaše najstniško življenje, recimo življenje študija, oziroma življenje, to, kar zdaj učite, se pravi polnoletne že, ne? Od 18 do 19. Tako je. Kakšno je bilo vaše življenje, ko ste bil star 18, 19? Ja, torej moji študenti so praviloma polnoletni, začnejo študij prava že kot polnoletni in potem študirajo 3 do 5 let, odvisno za katero obdobje se odločijo. In seveda imamo odrast, tukaj je že opravka z pravzaprav odraslimi, mladimi ljudmi. No, moje najstniško življenje je bilo približno tako. Bil sem zelo aktiven košarkar. Aha. Začel sem že v osnovni šoli, potem sem treniral celo gimnazijo, tudi na koncu v klubu Slovan 2 leti. Potem sem šel pa na služenje vojska, to je bilo še v bivši državi Jugoslavi. In potem sem šel služiti vojsko v Črno goro, tam sem bil eno leto in potem sem se vrnil nazaj in začel študirati pravo na fakulteti. No, v gimnaziji, če rečem, da je bilo to tisto najbolj osrednji del najstniškega življenja, ne, sem se imel pravzaprav večinoma lepo, razen kolikor so mi kakšni težji predmeti, moje zagrenje življenje, ali pa recimo kakšne druge dogodke, ampak res, jaz imam lepe spomine na mladost. Imel sem dobre prijatelje, sošolce, sošolke, tudi izven šole, dobro družbo. To so bili časi, ko nismo imeli seveda računalnikov, mobitelov, smo se veliko morali osebno družiti. Res je. In je bilo pač drugače, neč, ne bom rekel ne bolje, ne slabše, ampak meni lepo. Tudi moram reči, da jaz sem v že tudi v prejšnjem obdobju mladosti imel pretežno v redu mladost. Predvsem zato, no, ker sem imel preko ta krog prijateljev, ker sem se veliko lahko ukvarjal s športom, kar me najbolj veselil nazadnje. Moj oče je bil pač športna legenda. Gimnastičar. On je bil eden najuspešnejših, če nekaj najuspešnejših športnik vseh časov. Tudi v Jugoslaviji, ne samo v Sloveniji.
In seveda me je to vleklo. Ne. Jaz sem začel tako že kot majhen s treningom gimnastike, telovadbo sem hodil. Pa se je izkazalo, da tam nisem kakšen poseben talent. Okay. Ampak meni je veselila žoga. Ne. Jaz sem oboževal nogomet, ker pa nisem v toliko prilike za trening, ker smo se v petem razredu osnovne šole preselili v Grosuplje iz Ljubljane. Uh-huh. Živel sem naprej v Ljubljani, potem smo šli v Grosuplje. Tam ni bilo nekih pogojev, sem se pa stalno vozil iz Grosuplja v Ljubljano, v šolo, pa nazaj, tudi bil včasih pri babicah v Ljubljani. Sem potem začel igrati košarko, ki smo pa lahko na šoli trenirali, je bilo lažje. Uh-huh. No, to me je zelo potegnilo in potem sem se kot rečeno tudi celo srednjo šolo to igral. Sem pa tudi bil navdušen nad glasbo. Dobro, v osnovni šoli sem končal 6-letno glasbeno šolo s harmoniko. Sem se naučil igrati harmoniko, celo sem bil šolski harmonikar, tako da... Zanimivo. Kar ni bilo vedno najbolj prijetno, ker nisem tako zelo priden, da bi se stalno učil vado. Ne, to mi je bolj mama malo, bi rekel, pri preganjala. Ampak če bi vam jo zdaj dal v roke, jo še znate odigrati? Ja, nekaj enostavnih stvari bi zdaj odigral, ampak harmoniko že zelo dolgo nisem imel. Sem, ko enkrat igraš tudi tako klaviature, to ne moreš izpozabiti. Sem pa potem zamenjal, ko sem šel v gimnazijo, sem mene kitara glasno navduševala, tudi kasneje električna kitara. In sem kot nek samouk se to učil in resnično kar dosegel neko stopno znanja, no. Tudi tam nisem bil kakšen ekstra talent, ampak sem užival v tem. Celo smo, bi rekel, v začetku fakultete, ko smo še igrali tudi skupaj z neko skupino, imeli nek band, ne, Alan Ford smo mu rekli po nekaj znanem stripu. Strip poznam, ja. Z tega časa, ne. In ja, sem igral solo, kitaro, se zdaj imam doma Fender. Kaj se pa igrali za en žanr? Ja, v glavnem bolj rock, blues, tudi neke popularne glasbe. To je bilo meni tisto najbolj ljubo. Kar se tiče pa moje ljubezni do glasbe, ki je ostala, ne? Čeprav jo poslušam rad takrat, ko imam nek mir, ne takrat, ko imam, bi rekel, preveč stvari službenih ali pa drugih, ko sem nervozen. Je pa tako, da pravzaprav imam zelo širok spekter poslušanja glasbe, bi rekel, od teh oblik rock, jazz, blues, karkoli tudi jazz recimo, pa do, bi rekel, klasične glasbe mi tudi všeč. Tudi popularna, marsikatera, celo narodno glasbo, imam tu zelo rad določene tiste kvalitetne zadeve. Na slovensko narodno. Slovensko seveda, absolutno. Tisto, kar je kvalitetno. Zdaj celo, očitno malo z leti pride tudi kakšne popevke, take evergreene rad poslušam, a ne naše tuje. Ker, ja, skratka, no, enkrat se spomnim, ko sem bil v Ameriki, tam v San Francisco, sem bil tistem hipijevskem delu, starem, ne, nekoč, pa me ena kolegica, prijateljica iz Amerike, pelala v neko prodajalno z te CD-jkami. To je bilo tam okoli leta 2000, se pravi še precej nazaj. In 22 sem, let. In sem nakupil CD-jke, tam so bile skoraj za 100, toliko so bile po ceni, zato sem si jih nakupil cel pok. Ne? In ko prijem na blagajno, in ona, tista blagajničarka, rečuna, me pogleda, pa reče, kaj takega, pa še nisem doživela, se rekel, kaj. Je rekel, da bi nekdo tako raznoliko glasbo nabavil. No, takrat sem se prvič zavedel, da res poslušam zelo raznoliko glasbo, ker po mojem je tako, no. Širi obzorja, ne? Ja, širi pa tudi kvalitetna, nekvalitetna glasba je v vsakem žanru. Ne moreš reči, da je ena boljša od druge, ne, samo okusi so različni in tako kot sem rekel, pač moje tak, da lahko različno glasbo poslušam, samo imam pa potem izbrane avtorje, ne, tiste, ki me veselijo. Dej vas zdaj malo nazaj na misli recimo, lahko rečem, dobro okusi v življenje v Jugoslaviji. Ne? Vse goste, ki sem jih gostil, ok, vse so živeli, ampak vi ste do zdaj, mislim, da najstarejši gost in ste pošteno, brez zamere, ampak ne, ja, super, ste. Super. Večinoma sem imel samo mlade, ki je zabava in to, tu pa tam kakšen politik. Kako ste vi doživel ta, dajmo reči, jugoslovanski režim, Josip Broz Tita? Ja. Recimo, ker jaz, ko govorim s svojim očetom, z mamo, to vsi tako prehvalijo življenje v tem času, da nisem še srečal človeka, ki bi rekel, bilo je za nič. Ne? Kako ste pa vi doživel to obdobje? Za nič ali težko je bilo za tiste, ki so se upirali režimu. Ki so želeli, ki so razmišljali politično drugače, za njih je bilo težko ali pa hudo, bi rekel, ne? To je jasno. Za večino, ki se je pač prilagodila življenju in se ni toliko, bi rekel, ali ukvarjala s politiko, ali pa ni bila v porečniški poziciji,
je bilo življenje v redu. Tudi jaz vem, moja generacija, podobno kot zdaj, mnogi imajo celo jugo nostalgijo. No? Mm-hmm. Jaz je sicer nimam, ampak jaz moram reči, da sem bil zelo vesel svojega otroštva v Jugoslaviji. Moram reči, da me je potem, ko sem bil že v srednjih letih, pa tudi na faksu, ker celo fakulteto sem še naredil v Jugoslaviji in sem se srečal seveda bolj direktno s politiko in s tem, mene politika ni takrat privlačila. V njej sem videl preveč dvoličnosti, ena se je govorila, drugo se je delalo. In tudi potem, ko sem bil že bolj razmišljajoč, sem videl, da pravzaprav ta socializem je v neki slepi ulici. Sem razumel, da je to neka diktatura. Seveda je bila Jugoslavija mnogo nežnejša do večine ljudi, se pravi, ne do vseh. Ne. Ampak tisti, ki smo tako živeli povprečno, smo jo doživljali kot dokaj odprto državo. Smo potovali tujino, brali tujo literaturo, si se tudi po marske povedati, kar se v neki sosednji, recimo mačarski, češki, da ne govorim Rusija, in to nisi upal. Ne. Je pa res, da politika me je odbijala, mene so tudi tako manj nagovarjali, da bi vstopil v partijo, pa lik zaradi tega nisem. Tudi med mladimi sem videl, ne, že na fakulteti, da tisti, ki grejo v to mladinsko politiko, so običajno, pa delam verjetno mnogim tudi krivico, ampak tisti, ki sem jih bolj opazal, so bili neki res bolj povzpetniki, nek lasten interes sem je zelo močan. Bilo je premalo tistega iskrenega idealizma, katerega sem verjel. In tudi kasneje, pravzaprav, do mojega vstopa v politiko, ko sem bil pa že čez 50 let star, nisem bil član nobene stranke nikoli. Ne. Deloval sem pa strokovno, to lahko kasneje malo povema, kot pravnik, veliko tudi v povezavi z državnim zborom, torej s parlamentom, tako da sem več kot 20 let deloval ob politiki, zelo tesno, ampak vedno kot strokovnjak. Ne. No, če se vrnem v Jugoslavijo, kaj je bilo morda drugače? Živeli smo vsi bolj skromno. Danes sem primeri s tem, kar je bilo takrat materialno blagostanje. Ja. Ne za vse, tudi za ene res še vedno življenje ni ugodno ali pa prizanesljivo, to moramo priznati in to ni prav. Ampak takrat je bilo tako, vsi smo bili bolj reveži, bolj skromni, dobro, bile so neke elite, a veste, tega je vedno bilo, ampak v šoli, pa tako bi rekel, na ulici, ljudje so bili oblečeni podobno, ni bilo nekih znamk, da bi se nekdo postavljal, pred druga je bil frajer, karkoli. Ni se toliko gledalo na denar, bile so druge vrednote, bolj v spredju. Ta socialni element je bil dokaj dobro, razvit se vemo, takrat se je s krediti dalo hitro prej do stanovanj, mladi in starejši so imeli službe, ni bilo tega prekarnega dela toliko in tako, takrat je bila pravzaprav zaposlenost izjemno velika, ampak tudi tako med mladimi, no? Veliko je bilo sproščenosti in ja, se pravim, kot sem rekel, jaz in tudi večina mojih prijateljev iz tistega obdobja ima dobre spomine na otroštvo. Je pa res, ti te ste omenili, ne? Tja, kako, samo malo, da me še bliže mikrofon. Aha, dobro, ja. To se bolj še sliši. Ja, v redu, ja. Ker večinoma vsi gosti, ki jih imam, so enkrat bolj glasni kot dve, tako da ja. Ja, no, jaz se tukaj nisem, da je mislil, da sem obračam na vas, pa smo blizu, pa nočem biti preglasen. Komot vi, ker... Dejstvo je, ne, da... Se pravi Tito, ja, greva. Ja, gledajte, Tito je bil pač avtoritarni voditelj Jugoslavije. In v tistem času, ko smo mi živeli, a ne, se je pač o njemu, o oblasti, o partiji poročalo enoznačno. Mediji so bli pod nadzorom oblasti in vse informacije, ki smo imeli, so bile pozitivne. Mi smo bili cela družba zelo indoktrinirani, razen verjetno tistih redkih oporečnikov, ki so bili že tudi verjetno starejši, izhajali iz nekega drugega okolja, še iz predvojne in podobno, ampak večina ljudi je pač verjela temu, sploh pa medijama, ne. In zato je bila predstava o tem zelo romantična. Res je tudi, da je bila Jugoslavija na svetovnem zemljevidu izredno prepoznavna. Tudi Titov pogreb, ne, ki je imel eno največjih udeležb na svetu. Celo, mislim, da celo največje. V nekem smislu, ja. Mislim, da je bil še Churchillov, pa, aha, pa ja. Papež tudi, a ne, kakšen pa potem tudi... Dobro, ampak zanesljivo je bil tu med najbolj obiskanimi. Je pokazal, ne, da je Tito bil v mednarodnem prostoru neka avtoriteta, cenjen tudi zato, ker se je uprl tako zahodu kot vzhodu, ne, zelo pogumno tudi Stalinu, čeprav je bilo tudi to nek njegov osebni interes, šlo je za neko golo preživeti, ampak takrat se ni nihče ali nikomor se ni uspelo upreti temu močnemu Stalinu vodi Sovjetske zveze na način, kot se je Tito. Tako da on je imel nek dober imidž, bi človek rekel, ne, po domače. In tudi na vznotar, ne, kljub temu, da je bil diktator, kljub temu, da so se zgodile nekatere hude stvari, ne, od povojnih pobojev do Golega otoka, do seveda zatiranja oporečnikov, ampak
večji del družbe, ne, je po tem času le na nek način dihal, ne, napredoval v socialnem stanju, ne, torej izboljševalo se je stanje ljudi v smislu, da so prišli do stanovanj, da so prišli do nekih pogojev za bivanje, imeli so delo, lahko so si zaslužili za neko spodobno življenje. In vse to je seveda pri vseh nas, ne, povzročilo, da smo imeli Tita radi, ne, tako tudi jaz, mi smo že kot otroci morali iti pa mahali za stavcami veliki Tito. No, danes na to gledam nekoliko bolj zrelo. Ne bi kar zbrisal tega, kar sem rekel, kaj je en velik del tega velja, ne. Je pa treba temu dodati tisti del, ki je pa bil problematičen oziroma, kako bi rekel, še več kot to, namreč ta, ta vidik, ki ga je prenesla, pa ta diktatura, zatiranje človekovih pravic, oporečnikov, pa sploh tistim, kar se je dogajalo po vojni, a ne izven sodni procesi, po boju, to, to pa je neka zadeva, ki jo moramo danes pač kritično oceniti, vzeti iz tega en nauk. Jaz bi rekel, da je predvsem pomembno, no, če je možno, da pustimo bolečino tam. Ne? Mm-hmm. Smo tisti, ki nismo bili v tem udeleženi, da je ne jemljemo nase, ampak da skušamo res iz tega potem imeti nauk nikoli več. Ne? Ja, res, zato, je tako dragocena, zato je tako dragocena ta demokracija, ki jo danes moramo v Sloveniji in v Evropi čuvati. Ne? Mogoče o tem kaj kasneje. Tako ja, imam tudi za demokracijo. No, tako da, ja, bi rekel, mešani občutki danes, ko se oziram nazaj, takrat sem pa kot otrok, kot mlad človek, bil zadovoljen svojo mladostjo, seveda, generalno gledano. Definitivno, se strinjam. Evo, lih pravi čas je padla donacija, Sva muzika, hvala za donacijo, Vauk se je naredil preskok, preskok iz tekmovalke v reality show na vrhunskega razgledanega gosta. To vam sporoča redni moj donator, tako da Sva muzika pozdrav, upam, da boš užival do konca streama. Greva zdaj midva naprej na izobrazbo. To bi rad govoril z vami kot prvo, ker ste profesor in kot drugo, bom rekel, imate kupenih izkušenj glede tega. Kako pomembna je izobrazba v današnjem času? Ja. Na tukaj bi rekel, in to sem vas Jan takoj vprašal, ko sem prišel, ali je res, ne, da imate samo osnovno šolsko izobrazbo. Ja, res me je vprašal. Ker se mi zdi to prav fascinantno, namreč vi ste en lep dokaz, ne, mladega človeka, torej tudi že ne več tako mladega, pa za mene ste še vedno mladenič, ja. Ki je na nek način kot en samorastnik, ne, z neko svojo kreativnostjo, pogumom tudi, ker to je treba imeti pogum, pa verjetno tudi z enim občutkom za socialno okolje uspel sebe postaviti pravzaprav v javni prostor, na en zelo pozitiven način. Ne? Ja, hvala za seveda, verjetno, so lepe besede. Ne, ampak zato se mi zdi pomembno to povedati, ker zdaj smo pri izobrazbi. V življenju je pri človeku, ne, pomembno dvoje. Mhm. Eno je učenje v smislu pridobivanja znanja, se pravi izobrazbo. Ne samo formalno, mhm. Ta je pomembna, šola, ne, osnovna, srednja, katerakoli. Ampak tudi izobraževanje direktno iz življenja. Ne, se pravi opazovati svet, poslušati ljudi, tudi izkušnje. Ne. Narediš napako, rečeš ops, ne, mm-hmm. Polomil sem ga, moraš priznati, ampak greš naprej tako. In se pobereš in tako dalje. Drugi vidik, ne, je pa osebnost, je pa izgradna karakterja. Če ob tem, ko pridobiva znanje, ne gradiš osebnosti, potem si robot. Enostranski, ja, lahko tudi robot. Ja. Oziroma tako bom rekel, ne, ko govorimo danes o inteligenci, na primer, jaz zagovarjam to teorijo, ki jo mnogi tudi drugi zagovarjajo, o večplastnosti inteligence. Se pravi, inteligenca ni samo ta racionalna, mm-hmm. Preko matematična, ne, da znaš hitro, logično sklepati, računati in podobno, ampak inteligenca je tudi socialna. Čustvena. Čustvena, tako je. Potem je tudi glasbena, prostorska, recimo rotacija, prostor. Teh inteligenc je več. In zato vedno, ko me kdo vpraša za nekoga, je inteligenten, sem zelo previden pri odgovoru. Mm-hmm. Nekdo je lahko zelo inteligenten, recimo glasbeni genij, matematični genij, ne, in to mu je treba priznati. Je pa morda zaradi tega nek manjko čutiti, morda na čustvenem področju, socialnem, glasbenem, kjerkoli. No, in tudi jaz študentom pravim, ne, a veste Jan, ko jim predam recimo o tem, kako naj se, še posebej na začetku študija, mm-hmm. Lotijo, ne, pravim, glejte, pomembno je to branje knjig, študiranje pa zakonov, karkoli kot pravnik to rabiš v poklicu. Ampak prav tako morate graditi sebe kot osebnost. Če boste vi kot osebnost invalidni, če boste postali slab človek, a veste,
potem boste naredili s tem znanjem več škode, kar koristi. Res je. Kaj naredi zdravnik, pravnik, duhovnik, odvetnik, bom rekel, ne? Vsi te poklici so grozno pomembni, ker so v pomoč ljudem. Ampak zdaj, če je tam nekdo, ki je zloben, ki je, bom rekel, egoist, ki vse dela samo za denar, uporablja ljudje za svoje cilje, potem jim v resnici ne pomaga. Ne? No in zato mislim, da je znanje tako zelo večplastna stvar. In zato je seveda pomembno spoštovati vsako znanje, razumeti, da ga lahko pridobivaš na različne načine. Seveda pred 200 leti vi, Jan, ne bi mogel pridobiti znanja, tako kot ste ga lahko danes pomočjo interneta, knjig, ne. Osnovna šola je tukaj vedno, da te izobrazi, da postaneš pismen in podobno. Tako, vso znanje, ki sem ga dobil, je YouTube. No, in to je odlično, ne. Je pa ena razlika in upam, da mi ne boste zamerili, če povem to, ne. Kar, se prevedno pravim vsem gostom, ja. Tole je ta svoboda govora, ta mikrofon predstavlja svoboda govora, tako ja. Da, no, kar pojete. Namreč tisti, ki gre skozi nek šolski proces, uh-huh. doživi nekaj, kar nekdo, ki ne gre, zelo redko nase, bi rekel, aplicira, kot rečemo. Uh-huh. Namreč, recimo fakulteta, ne, 4 leta študija, zdaj 3 ali pa 5 študija prava, pomeni, da moraš hoditi na izpite. Da moraš tiste debele knjige, ne, večkrat prebrati, preštudirati, vedeti, kaj profesor hoče, se pravi, tedne in tedne sediš, se tudi malo pifljaš, razmišljaš in tako dalje. To je nek napor, v katerega te šola prisili in v katerega se sam zelo redko človek lahko. Tisti, ki uspete, ne, bom rekel, da govorim tudi z vami, Jan, ne, verjetno ste njih zaradi tega uspeli, se očitno v neki dimenziji... Delamo še na tem, ampak... Okay. Je neka samodisciplina. Ampak večina ljudi nima toliko, da bi lahko brez neke organizirane šole le toliko prebrali. Recimo, zdaj bom rekel, eni rečejo, ja, a ne bi bilo fino, če bi na fakulteti sam predaval, se pogovarjal, pa ne imeli izpitev. Uh-huh. Jaz sem mnenja, da to ne bi bilo dovolj. Kaj ti, kakšen del snovi ti je zanimiv in se res motiviram, pa ga boš še sam brat, študirati, ne, uh-huh. te bo potegnil. Si boš tudi več zapomnil. Ampak veliko je tega v življenju, k čemor nas mora nekdo prisiliti. In tudi mene so neki predmeti v šoli morali prisiliti, da sem se jih naučil, so mi bili tudi neprijetni, včasih mi način dela ni bil prijetno. Recimo, meni je samo veliko veselje za fiziko, za astronomijo, pa me je odbilo to, kako so ga nekateri na srednji šoli predavali, ko si hotel malo kaj v vesolju, sprašal, so rekli, to ni zdaj, zdaj bomo mi računali tam pretok vode skozi cev. Ne? In hočem reči, včasih, če je napačen pedagog, lahko tudi ubije duha v mladem človeku. No in če zaključim ta del, ne, bi rekel tako, šolska izobrazba je zelo koristna, včasih celo nujna, če hočeš v nekem poklicu iti skozi vse stopnje, ker te prisilju nekaj. Za uspeh v življenju, v nekem poklicu pa to ni dovolj, treba je imeti tudi neko veselje do stvari, da si motiviran, ja. Treba je imeti neko pravilno, bi rekel, nek pravilen osebnostni razvoj, takšen, ki je, jaz bi rekel, no, v smeri neke človečnosti, pravzaprav, da si človeku človek, da karkoli boš delal v življenju, da nisi prevelik egoist, da ne škoduješ. No, neki tazga. Tako, ne, ja, ja. In od tu naprej so pa različne variacije in najlepše je, če človek uspe najdeti poklic takšen, da ga vsaj v čim večji meri tudi veseli. Ja. Se strinjam. Ja. Zato pa zdaj, dobro ste zaključil ta stavek, zato ker točno to vprašanje me zdaj zanima. Kaj sporočiti nekomu, ki iz osnovne šole pride v srednjo šolo? To si star, mislim, da jo dan danes sem, kako je to, 15? Ne, 15, ja, tam nekaj, ja. Ampak ja. Ogromno teh dijakov, vključno z mano, pri svojih 15-ih ne ve, kaj jih veseli. Ja. Jaz sem šele pri 25-ih opazil, ok, mene pa veseli fotografija, videografija in tako naprej. Kaj sporočiti 15-letniku, da se pravilno odločim, da ne gre na ekonomsko, samo zato, ker grejo njegovi najboljši prijatelji? Ja. Ne? Kaj svetovati? Ja. 3 otroke imate, kako ste vi svojim otrokom svetovali, da pravilno izberejo? Najboljši na svet moraš dati samemu sebi. To je, da si potrpežljiv, ko vzgajaš otroke. Namreč otrok ima nek svoj ciklus. In smo ljudje zelo različni. Eden že pri 15 letih ve, kaj bi rad. Ja. In bo tudi morda celo življenje temu sledil. Eden pa včas do 30 leta še malo tava išče, pa se potem najde.
In ni pravila. Ne smemo od nikogar pričakovati, da bo šel nekako mimo samega sebe. Če silimo nekoga, ki še ni pripravljen, da se odloči, mu delamo škodo. Če nekoga, ki se je odločil, zaviramo, pa rečemo, ne, dej še malo, tle ono mu pa mogoče spet delamo neko zavoro. Se pravi, prvič, ne se bat nobenega prehoda iz šole v šolo. To je prva stvar. Že prehod iz razreda v razred je vedno malo težek, vedno nekaj novega. In srednje, torej iz osnovne v srednjo šolo včasih profesori strašijo, ne? Če ne boste v osnovni šoli tega, onega, ne boste na srednji mogli. Ja, res je. To je včasih pretirano strašenje. Ja, je razlika, ampak večina ljudi jo normalno, torej mladih jo normalno prebrodi. Tudi ko greš na fakulteto. Ja, je sprememba, je nekaj novega, ampak večina tistih, ki so motivirani, ki so poprečno sposobni, zmorejo potem nekaj narediti. Zdaj pa, tukaj je to tudi povezan malo s čustveno inteligenco. A ne? Enga recimo blazno tudi premetavajo čustva v osnovni srednji šoli, tudi na fakulteti v osnovnejšem obdobju. In ga to malo ovira, da bi se mogoče bolj posvetil nekemu poklicnemu, kako bi rekel, pozivu, a ne poklicu. Ja, razumem, razumem. Po drugi strani eni nimajo teh problemov, pa se iščejo tako, ne? Imajo več interesov. Eni so brez cilja. Jaz še enkrat pravim, nič se tega ustrašiti. Vsak ima svojo pot. Vsak. Tudi največji geni na svetu dokazujejo, da so poti zelo različne. Eni so se prebili do najboljših bi rekel, položajev, priznanj, svetovne slave, s trdim delom, z garanjem. Eni pa enostavno, z neko iznajdljivostjo, so morda tudi še pri 30. letu tavali, pa so ponašli svojo pot. Nikoli ni prepozno, nikoli ne smeš vršiti puško v koruzo in včasih je normalno, to tudi jaz študentom razlagam, da recimo eno leto študija, ne, se trudiš, ti ne gre, včasih celo dve, pa ugotoviš, to ni zame. In potem starši rečejo, joj, grozno, le si zapravil dve leti, ne, si zapravil. Če se naučiš nekaj iz tega, kar si počel, da pač to ni zate, to včasih večja dobrobit, kot pa če tega sploh ne ugotoviš, priješ potem v nek poklic, recimo si doštudiral zaradi neke rutine, pač kar moram in tako naprej, pa si pa v poklicu greš pa zjutraj v službo in ne greš rad. To je pa ne bi grozno. Ja, res je. Pa si pa jaz rečem, zrel za psihiatra po parih letih, ker nimaš veselja, ker te to bremeni, ne? Zato bi res rekel, tukaj moramo drugemu pustiti prostor, svobodo, ne? Kot je bilo prej rečeno, in se zavedati, da smo različni. Ja, in kot ste rekel, mislim, da to, da gre z veseljem v službo, je danes vse. To je največ. In tako bom rekel, ne? Nobena služba ni samo veselje. Posod je tudi balast, so težki momenti. Ampak Res, moraš iskati. Zdaj pa, če se ti zgodi v nekem momentu, da nima službo, ki bi te tako veselila, jo moraš tudi upravljati. Ampak potem je prav, da iščeš naprej. Ne? Se strinjam. Samo da jaz priklopim računalnik, da se ne bo ugasnil. A to bi bilo verjetno dobro. Ja, ga malo pustim, da laufa brez polnilca, da ne uničujemo. Tako da ja, to je, mislim, da je velik problem mladih, ker pač itak, da ti pri 15-ih še ne veš, kaj te veseli, kot ste rekel, nekdo pri 32-ih reče, jaz mene pa veseli, ne vem, mehanik, da bom, ne, ali pa karkoli spoznal v tem času, ne, in potem pri 30-ih odpre SP in je mehanik in pol si reče pismo, da bi je šel v srednji, v to smer, kje bi recimo lahko bil danes, ne. Pa še nekaj zelo pomembno, ne, to je že Platon ugotavljal, pa mnogi misleci pred njim in za njim, ne, družba mora biti raznolika, nekdo mora kmetovati, nekdo mora delati v industriji, nekdo je, ne vem, glasbenik, nekdo pa filozof. In zato je zelo pomembno, da smo različni, da se dopolnjujemo v teh poklicih in da družba skuša ne pomagati mladim, da vsak najde tisto, za kar je najbolj usposobljen, kar mu bo najlažje šlo, ker potem bo tudi seveda z veseljem to upravljal. Se pravi, spoštovanje vsakega poklica, to ni sam neka fraza. Seveda mi starejši, a ne, tudi meni so starejši vedno govorili take pomembne reke, modrosti. Ja, se jim mlad človek to tako malo vem pa noter posluša, a ne, nima tako časa, se mu ni tako pomembno. Ampak so neke modrosti, ki jih potem vedno znova dojame z leti, kako so pomembne. No in ena je ta, da je treba res spoštovati vsak poklic. Vsako delo je častno, itak. V kakšnem stanju je trenutno naš šolski sistem?
Ja, nasplošno z vidika te, kako bi rekel, tega racionalnega poučevanja, primerjalno gleda tudi stojino in tako dalje, imamo dober šolski sistem, tudi zelo zahteven, tudi na nekih stopnjah, kot je srednja šola, morda celo osnovna bolj zahteven kot v marsikateri drugi državi. Ja, res je. To dokazujejo potem naši dijaki, osnovnošolci in tako na mednarodnih tekmovanjih. Mm-hmm. Tudi recimo, jaz moram reči, naša pravna fakulteta je neverjetno uspešna na mednarodnih tekmovanjih. Našim študentom in študentkam, klobuk dol, na svetovnem parketu in na evropskem dosegamo uvrstitve med prvo peterico. So na prvem mestu smo v Evropi na kakšnih tekmovanjih, kar kaže tam močen slovenski potencial. Ne? Mi imamo izjemen potencial v ljudeh Sloveniji, v športu, v glasbi, v kulturi nasploh, ne? Na vseh področjih, pisatelji, pesniki. Potem, da nimo v znanosti. Ne? In tudi tako. Se pravi, Slovenci smo po eni strani res izjemni, ne? Po drugi strani se znamo pa tako zaterati včasih same sebe, da je grozno. Ne? Na nek način, ne? Je ta rigoroznost v šoli, ta neka strogost, da moramo biti tako zelo storilnostno uspešni, toliko obširne programe in to, je to včasih pretirano. Premalo je v šoli sproščenega vzdušja, debate in jaz bi tudi rekel, še vedno premalo učenja za vrednote. Čeprav tega se šolski sistem vedno bolj zaveda, učitelji o tem vedno več govorijo, ampak se pravimo, vzgoja ni samo znanje, je tudi človeška vzgoja, da postane človek v tem smislu, da neke vrednote dojameš, neke vrline začneš pri sebi razvijati, ker če ni neke elementarne poštenosti, fair playa, ne, čisto, da si fair do so človeka, da si pošten v nekem osnovnem smislu. Strpen. Tako, strpen, te zadeve. Potem ti tudi še toliko znanje ne koristi. No in tukaj ne, nas čakajo še izzivi in jaz vedno rečem, da imamo še ene par problemov v šoli. Recimo, o tem govorim že dolgo časa, tudi predno sem šel v politiko, sem se s tem veliko kaj srečal. Recimo, eno veliko napako delamo večinoma starši. Starši pomagamo to našo šolo, ki je kar dobra, nasplošno govorimo o vseh tem, srednjo osnovno šolstvo, pomagamo malo zaterati. Ker smo tako prokurviteljski do naših odrok, tako skrbimo, da bi bili otrokom nekako v vatki, vse fino, ne? Da učiteljem jemljamo avtonomijo. In potem grozimo z odvetnikom, učiteljem, ko otrok dobi slabo oceno, kličemo, kaj je zdaj to. To ni v redu. Ne, ne. Učiteljem je treba pustiti avtonomijo. Še to bom, a lahko še nekaj povedal? Se ve, definitivno. Nekar, kaj mora doživeti na človek, če ima enega učitelja? Pa ne govorim samo v šoli, tudi če imaš tam nekaj, ne vem, nekem predavanju, nek tečaj, karkoli. Če je učitelj pogumen, avtonomen, seveda bo spredaval en del snovi. Potem si bo pa upal povedati nekaj iz svojega življenja, nekaj iz prakse, bo rekel, lejte, to sem jaz zgodilo, tle sem naredil napako, to sem doživel, to si poglejte po svetu. To je učitelj, ki demonstrira neko avtonomijo, neko širino in tudi nek pogum. In to mora biti vzor, ki ga mlad človek doživi. Če pa mlad človek zgleda skozi enega učitelja, ki se boji inšpektorja, ne, ki bo prišel, a ste predavali vse točke programa, po vse jih bo spredaval. Verjemite mi, vsak spredava večino programa, ker itak to. Ampak če malo se vmes ustal, pa reče fanti in dekleta, zdaj bom pa eno poučno zgodbo povedal. To je tisto, kar včasih več pomeni mladmu človeku. Reše. No in tega je premalo zato, ker malo zatiramo ta šolski sistem ne hote. Z najboljšimi nameni, da bo ja čim bolj ustorilosten, da bo ja čim bolj našim otrokom in to bo treba resno premisliti in malo bolj pustiti dihati temu šolskemu prostoru tudi. Ja, jaz se ne bom pozabil, mi smo imeli na osnovni šoli enega profesorja, gospod Brdar, predaval je fiziko, ampak on je vsako uro predaval fiziko tako skozi svoje zgodbe. In njega smo mi dobesedno požirali njegove besede in da bi vsak na tak način delal, mislim, da bi se mi veselili vsake ure. Ne? Ker res, on je skozi svoje življenje in vse, kje je bil in kaj je delal, je predaval fiziko. In dejansko sem znal fiziko ravno zaradi tega, ker je on tako, bom rekel, po domače, bil je še malo iz juga, ne? Toliko bolj zanimiv ta njegova retorika. In to je res, to se strinjam, vsi bi mogli, po moje tako, pač, vsak po svojih zmožnosti. Povučne zgodbe v mesi, tako. Ampak vsak je zmožen nekaj tega. Tako, definitivno. Ja. Kaj pa je,
najtežje pri vaših, to so študentje, ne? Ja. Verjetno je rimsko pravo največ poglavje. V prvem letniku mislim, da je rimsko pravo še vedno najbolj zahteven predmet. Zakaj je tako zahteven? Ker kogarkoli, ki se uči pravo in to vsi to rimsko, kaj je tu zahtevnega pri tem rimskem pravu? Ja, prvič je to zelo obsežen predmet. Okay. Najprej rečem, mi nimamo spremnih izpitov na fakulteto. Mm-hmm. Sveda je treba opraviti maturo na določeni ravni in tako in dokazati neko znanje, ampak pravo je neka specifika. Mm-hmm. In ker ni spremnih izpitov, je prav, da v prvem letniku, kjer tudi jaz predavam in zahtevam predmet, to je uvod v pravoznanstvo, ki je poleg rimskega prava, ustavnega prava, verjetno eden težjih, mm-hmm. Je prav, da mi v prvem letniku preizkusimo študente zelo rigorozno, sprostrogo, natančno, ali imajo osnovne sposobnosti za pravnika. Nekje morajo skozi to sito. Se tudi v višjih letnikih so profesori zahtevni. Ampak sveda, če ti priješ čez prvo stopno, je potem vedno nekoliko lažje naprej. Zato je ta prva stopna mogoče bolj izpostavljena v tem smislu, pa še prvo srečanje s pravom. Ker ko ti prvi letnik končaš, ima že nekaj pravne terminologije v glavi, si se že naučil neke mere pravnega mišljenja. Ko pa v prvem letniku prvič sedeš s knjigo za rimsko pravo, prvič poslušaš to, je pa to veliko naenkrat novega, torej obsežno je, je zahtevno, ker gre po eni strani malo za zgodovino, po drugi strani gre za pač zelo tako natančno pravno materijo, kjer je treba zelo natančno se izražati, natančno razumeti te pojme in podobno. No in seveda, ne nazadne, ne, tu je še nekaj potem latinskih izrazov, se ne delimo razumeti latinsko, ampak seveda vse skupaj in tudi strogost profesorjev, koliko jih poznam in to cenim pri njih, doprinese k temu, da je to eno teh selektivnih predmetov. Mm-hmm. Ja, rimsko pravo dela kar sive lase. Kaj pa je za vaše mnenje kot profesor najtežji del pri študiju prava? Ja, to bodo študentje bolj vedeli. To je pri vsakem nekoliko drugače. Verjetno je težko to, da je toliko veliko snovi. Okay. Če bi jo bilo manj, bi mnogim bilo lažje, ker včasih ni tako zelo težko razumeti snovi. Večina študentov nima nekih bistvenih težav z neko pravniško logiko. Ampak seveda, ker je pravo ogromno, ker pravna pravila pravzaprav rejejo vsa področja našega življenja, ja. Ne, je treba res iti skozi številna področja, ne, stvari. In tudi to je, ne, zelo natančen je ta pravni jezik. Ti moraš kot pravnik se znati zelo natančno izražati. Se pravi, moraš imeti to logiko pravno zelo izpiljeno, jezik zelo jasen. Tako da mislim, da v kombinaciji, a ne, je to tist ključni problem. Seveda ima pa vsak študent svoje. Ne. Enemu nek predmet ne leži, pa mu je zato težek. Enemu je mogoče predavatelj puščoben ali pa karkoli nezanimiv, pa ga to moti. Nekje je učbenik slabo napisan ali pa ne. In tako, skratka, vsak najde kakšno točko, ki je bolj problematično. Ja, že zdaj, kar ste mi vi povedal, imam polno glavo. Kaj šele, da bi obiskoval pravo? Ok, Slo muzika, zopet hvala za donacijo. Ali bi tudi on moral biti leta 1988 na letalu za Korziko ali samo starša? Ali je takrat kaj spremenil pogled na življenje? To je tisto letalo strmoglavilo, ne? Ja, res je. To je bila najhujša letalska nesreča v slovenski zgodovini. Uh-huh. Celo letalo, polno Slovencev, bi rekel, je strmoglavilo na Korziki. To je bil enodnevni čarterski izlet. In oče in mama sta imela dve karti za ta izlet. In ta izlet je bil v nedeljo. Poletelo se iz Brne, kaj zjutraj zvečer je bil predviden povratek. En dan predtem je naša moja sestrica Vesna, jaz sem bil takrat star 17 let, ona pa še dojenček, ravno eno leto. Okay. Toliko je bila med nama razlika. Je zbolela. In moja mama je imela vedno silno ljubezen do otrok in je rekla, le, če otrok bolan, pa čeprav ni bilo tako zelo dramatično, pa še babica je bila doma, pa jaz sem živel, ampak je rekla, ne morem iti na ta izlet, ker ne morem ta male pustiti doma, torej punčke, a ne. In se živo spomni tega, ne, da sta z očetom prišla v soboto, tak meglen dan je bil v mojo sobo, sem jih nekaj bral, ne vem, kaj je bilo. Sta rekla, bi šel ti pa Alenka, moja druga sestra, 4 leta mlajša, bi šla vidva, le dve karti imamo,
Vse sta že tako velika, ti si že skoraj polnoleten, to je cel avion Slovencev. Shit. Pa boš ta šla vidba. In jaz se spomnim, da sem rekel, da se mi ne ljubi. Takrat me ni mikalo potovati, ko danes bi verjetno si želel iti na potovanje, takrat me to ni povleklo. Očitno so bile tudi neke silnice okrog usodne, ne, v tej smeri. In potem Alenka sama itak ne bi mogla, je bila 4 leta mlajša. In potem smo ugotovili, da noben ne želi iti in je oče zjutraj v nedeljo poklical na letališče Brnik in je te dve karti odjavil. In potem nismo šli in zjutraj dopoldne v nedeljo, ne, se spomnim, smo tam doma, tudi spet je bil in tak malo bolj meglen dan, tudi delama je bila megla na Korzi, ki je bila za nesrečo. In priteče, torej pride, no, v dnevno sobo, kjer smo ravno sedeli ostali, sestra Alenka, jaz sem bil tam z mamo, po očetom, preče, a veste, da je avion dol padel na Korziki, po radiju sem slišala. In moram reči, da smo vsi malo trpnili, oče se je malo razjezil, da iz tega se pa ne bomo norca delali, kaj pa mislil, ker je mislil, da se heca. Punčka, torej Alenka pa sploh ni povezala to s tem, ker je bila še to vlada, ne je rekla, res je, ne. Na kar smo vsi okamenili, prižgali radio, ne, takrat je bil to edini medij takšen, in smo ugotovili, da smo se na nek način ponovno rodili, saj del družine. Ja, nas je spremenilo. Fuck. Takrat smo dojeli, ne, da bi lahko dva, oče, mama ali pa kdo drug, kot sem rekel, takrat odšla zavedno in zato smo potem še vedno, tudi zdaj še to naredim, ko grem na Žale v Ljubljani, ker so pokopani moji predniki, predvsem stara starša, po očetovi strani, zdaj tudi mama. Ne, sem vedno tudi, oziroma grem prižgat kakšno svečko v spomin tem, ki so takrat umrli na Korziki. Ja, in smo hvaležni, vsi, ki smo danes živi, da nam je bilo takrat namenjeno, da se temu izognemo. Če se ne motim, je bila pred kratkim obletnica, ne? Ja, je bila. In so posneli že ali snemajo dokumentarec? Je že posnet bil, ne? Tega ne vem. Mislim, da so že posneli. Je pa res, da je moja... Ker sem gledal pred kratkim. Ja, prav moja mama se je angažirala kasneje zelo na tem, da so šli tja. Se ne vem, kako bi to imenoval, ker je zelo... Pobirati isto... Pobirati ostanke. Ja, to so se domačini bunili, da so še kar letalo. In je šla neka slovenska ekipa, moja mama to pomagala. To sem pa gledal. Iz ene tudi osebne te občutka vesti, da je dožel nekaj narediti tudi za to, spomin te naše ljudi. Torej moram reči, da je bila dobra, da je to zmogla, kajti tam je verjetno podoživljala to blažno tragedijo, ker to je bila res grozna nesreča. Ja. Tudi raj ne bom opisoval, ker vem kasneje se je izvedlo iz črne skrinjice, kako je to potekalo in za nas je to še res zelo živo, no, kadarkoli se na to spomnimo. A veste, kaj je tudi zanimivo, ne, da je ta sestra Vesna, enoletna takrat, kasneje stopila v partnerstvo z fantom, zdaj imata dva otroka skupno, Anžetom, ki je pa sirota iz te nesreče. Njemu sta pa oba starša v tem avionu umrla. Oh, fuck. Tako da nas to očitno družinsko nekako še vedno spremlja, ampak... To že čudeš. Ja, zelo, zelo res nenavadno. No, smo hvaležni v sodi ali komorkoli bi rekli. Ne? Ja, moj kolega ima eno tako zgodbo, ko je bil še kot otrok, sta starša, ne vem, kam so točno želeli iti, in on ni želel iti na letalo z nekim levčkom, mislim, da je iz Levega kralja, plišostva igrača. No, in je toliko jokal in težil, da je rekla, mama, nič, gremo mi pod to igračo, bomo šli na drugi let, in je to letalo strmoglavilo. Grozno. Se pravi, če se tako izrazim, je otrok rešil življenje. Ja. Tako da, Tomi, pozdrav, če gledaš stream. Greva zdaj naprej. Ja, sem pa gledal to, mislim, da je še to, da omenim, bilo napreverjeno ta, kjer so pokazali še te, kar je ostalo od letala na nekim hribih in so ljudje to pobirali, ker noben iz se ni lotil tega, da bi to pobrali in so pa ljudje sami pobrali in celo dokumentarec ali se je posnel ali se snema. Ja. Tako da ja, in je bila pred kratkim obletnica, ja. Zdaj pa greva naprej. Kaj pa za vas najpomembnejše pri vzgoju otrok? Namreč imate 3 leta starega otroka. Ja. Kaj je najpomembnejše pri, no, še 2 polnoletna, ampak kaj je najpomembnejše pri vzgoji? Zdaj, tukaj ne bom originalen, ne, ker o tem je ogromno napisanega povedanega, ampak sem pa prisluhnil, predno sem dobil prvega otroka, Eva, pa potem Mihata. Tudi starejšim ljudem, ki so imeli izkušnje, in večina mi jih je rekla, ne zamuditi njihove mladosti.
pa še vemo, in to je zelo pomembno, ne, če odgovorim že tukaj deloma, da v najbolj rosnem obdobju, se pravi od rojstva, pa prva leta, je zelo pomembna ta čustvena bližina. Uh-huh. Da si prisoten in da si čustveno zelo dobro naravnan, da si ljubeč, da jim daš eno prijetno ljubeče okolje, ne umetno ljubeče, uh-huh. ne pretirano, ampak da čudijo, da so varni pri tebi in da jih imaš rad. Ne smejo biti pa popolnoma brez, bi rekel, tudi nekega pritiska. Če nekaj narobe delajo, mu moraš povedati, dopovedati, da je narobe. Skratka, res sem se trudil in tudi zdaj se, da sem prisoten pri otroku, da tudi ne zamujam potem raznih teh, saj prijevi pa Miha to dejansko, nisem šolskih prireditev okay. nastopal, tudi na tekmenjune športne sem hodil, koliko uh-huh. sem mogel in tega je bilo ogromno in mi ni žal, tudi verjetno ona dva sta imela od tega nekaj. Kasneje, ne, ko pa malo odraste, je pa zelo pomembno, da iščeš neko ravnovesje in tukaj ni mogoče dati pametnega na sveta kar tako. Uh-huh. To je stvar vsakdanjega, bi rekel, presojenja, kako in kaj. Ne? Ko jih zagrab puberteta, ko jih zagrab neka samosvoja, bi rekel, pot, zdaj pa hoče biti samosvoj, moraš nekim občutkom to delati. Po eni strani jim moraš pustiti dihati, res je. Da tudi kakšno lumparijo naredijo. In tukaj, le, zdaj bom rekel, no, če lahko malo preskočim. Ne? Kar? Recimo, jaz sem že takrat, ko sem še Evo pa Mihata v osnovni šoli, sploh, se spomnim, je že bilo uvedeno to, ne, s pomočjo interneta, da so lahko starši, ko je otrok dobil ceno v šoli, ne, takoj tudi oni za njo zvedeli. Okay. Se pravi, če dobi cvek eno enko, ne, kako s tem mladina reče, ne, torej negativno ali pa zelo slabo ceno, oče, mama, če se na ta program prijavita, ne, takoj zvedeli. To se meni recimo, ne, pa ne bom rekel, da je absolutno prav, ampak meni se to upela, mislim, da je to narobe. Ja. Tukaj otroku jemneš njegovo avtonomnost. Ti ga v bistvu si popolnoma podrediš. Je sveta Marija, otrok mora prevzeti odgovornost za svoje stvari. Res je. Če bo meni zamolčal negativno oceno, prav. Ampak ne se znajde, ne jo popravil. Pa mi ne potem pove, kaj popravil. Ves je sem dubil negativno, pa sem že popravil. Če se mu zdi to fajn. Ali pa ne me malo krok prinaša, če me bo uspel. Uh-huh. In ko ga bom dubil, bo huda. Ne? Ampak ta igra... Da se otrok mora malo znajti, če imaš pa ti kot oče ali mati popolen nadzor. Ni v redu. Ga pa oropaš njegove samostojne presoje. Ne? Ja. Jaz vem, da to včasih tudi ni najboljše, ker potem kakšna stvar gre predaleč lahko. Ampak v principu to zavračam. Hočem reči, pustiti na eni strani malo svobode, na drugi strani pa seveda z zdravimi aktivnostmi, spodbujati ga v šport, glasbo, izvenšolske aktivnosti, ples, karkoli in predvsem v dobro družbo, če lahko na to, ki vplivaš. Včasih tudi ne moraš, včasih izberajo slabo ja. In je to njihova življenjska šola, bodo pač morali skozi težavo izvedeti, da so si slabo izbrali. Sveda pa na nekih točkah, ne, ko bi šlo pa recimo ne vem, proti mamilom, proti ne vem, nekim slabim praksam, moraš pa presekati. Takrat je pa in to tudi zelo veliko cenem psihologe, ki to pravijo, neka pravila jasna morajo biti, ne, neke meje morajo biti postavljene. Kako pa reagirati, recimo, kot dajmo reči najstnik, naredi eno lumparijo, kaj pa vem, dajmo reči, vzame ključe od avta, pa se odpelje in kako takrat reagirati, ne? Kaj najboljše narediti, ko naredi, govori o toni lumpariji, kar je res, ne vem, vzel sem 5 evrov, dajmo malo bolj, kaj reagirati, kako, mislim, na kakšen način. Ja. Kako ste vi to ja, jaz bom handla? Vse sem tudi sam to naredil, ne? Vse sem tudi sam take lumparije naredil in sem pol doživljal reakcije. Predvsem mora biti neka reakcija, da mu je jasno, da je storil nekaj narobe. Uh-huh. Zdaj pa, če se vse srečno konča, pa če ni nekoga drugega prizadel, ne? Je ta reakcija lahko samo, bi rekel, bolj pojasnilna. Bi rekel, zdaj pa takole. V redu, razumem si ga polom, ampak da se to ne zgodi več. Uh-huh. Ali pa poglej, kaj bi se lahko zgodilo. Ne? Torej, da mu pojasniš. Ne? Če je šla stvar predaleč, da je bila prenevarna, to moraš biti bolj oster. In celo mogoče kakšen ukrep, kakšno prepoved začasno izvesti, torej neka sankcija tudi mora potem biti. Tudi je dobro malo preventivno biti pozoren. Ne? Da razumeš, da v teh letih so te zadeve izziv za mlade in da jih malo spremljaš. Sicer je pa to stvar konkretnega momenta. Težko je naprej reči. Včasih boš malo zgubo živca, pa so začel dret na otroka. Ne? Včasih boš bolj v dobri koži, kaj tudi tako. Starši nismo idealni, kaj pa. Včasih od službe utrujem, včasih na robu živci zaradi nekaj zadeve in ti sem še otrok neko zakuha. Zbruhneš, ja. In pol zbruhneš in pol ti je žal. Ne? Ni tak. Ne?
v bistvu bolj ko je kontroliran odziv, boljše je, bolj ko je premišljen, boljše, ampak odziv pa mora biti. Ne? On mora vedeti, da je stvar narobe, mora vedeti, da sledi neka sankcija in pogovarjati se je treba. Ne? Ja, to je bil problem pri marsikateri družini, ko je foter, mama v službi vse kot spužva pobirala in potem se je nad otrokom. Ne? Kaj pa recimo verjamete, da mu reči v trdo vzgojo, ne vem, karikiram, otrok na lipi zdarjo, pa ga za ušesa, za lase, ne govorim zdaj o nasilju, ampak o malo bolj, kako bi temu rekel, očetovski roki, ali kako se temu reče. Ja. Kaj pa v tako vzgojo verjamete, da lahko pripomore v pozitivno? A lahko tako rečem, no, da bo malo taktičen. Ne? Jaz seveda v nasilje ne verjamem na splošno. Jaz sem zelo nenasilen v svoji filozofiji. Vendar se zavedam, da svet je takšen, da včasih je treba biti tudi malo nasilen. Bom dal primer. Ne? Kako boš otroka, ki se še plazi po tleh, ki nič ne razume, dvoletnega otroka, ki želi v stikalo, da prst pa ga lahko strese elektrika, ali pa ki bo padel po stopnicah, če mu ne boš dopovedal, da ne sme, kako ga boš to naučil? Ti njemu ne moreš to razložiti. Ti moraš njega nasilo odvleti stran. In če bo trikrat rinil, ga mogoče takole udariš po prstu, on bo jokal, kakšna krivica, kaj sem pa naredil. Ampak dobil bo pogojni refleks. Če rentja me nekdo nasilo odvleče, me po prstu udari. Ne gre za neko pretepanje otrok, boh ne. Ne, ne. Seveda, ko otrok dozori do te točke, da se lahko z njim pogovarjaš, nisem več zagovornik nekih telesnih kažnj, ampak je pa nekaj res. Lejte. Ko so se sprejemale te ureditve, ne, prepoved telesnih kazni, ali pa bom rekel sploh od tistega grobega k bolj milejšemu, se spomnim, da so večina tistih, ki so to uzakonili, ne, tudi poslanci tako naprej, so hodili na kakšen govorni škoder pa so rekli, ja, ampak jaz sem pa hvaležen mojih staršem, da sem jih daj poriti dobo, ker sem se fino zapomnil, zaradi tega nisem bil poškodovan, ampak sem je pa dotaknil za celo življenje. Tako da, absolutno sem proti grobosti, proti nasilju, včasih je pa treba, da je neka sankcija tudi močna. Kajti, če ni dovolj močna, se tudi pri odraslih. Včasih edino sankcija pripomore. Že pri banalni stvari. Če stalno kršiš nek prometen predpis, ja, včasih mora biti kazenska točka ali pa denarna globa neka taka, da te dobesedno prestraši. Strezne. Kaj drugače si lahko nevaren za druge. No, tako da bom rekel z občutkom, treba je zadeve stopnjevati. Nikoli kar na prvo žogo biti kričati ali kaj tazga, vendar pa seveda treba je nek sistem sankcij imeti, neke prepovedi, neke strogosti, tudi kdaj je povzdigan glas, tudi kdaj je močneje mogoče prijeti za roko, če hoče biti otrok nasilen, ne, do drugega. Ne. Ja, itak, to pa zagrabiš pa rečeš tole, pa ne bomo dovolili. Ne. Ja. Je pa problema, lahko še nekaj tukaj povem. Ne. Komod. Pri vzgoju smo se pogovarjali. Recimo moj vrednotni sistem je pač prilagojen moji starosti. Jaz sem se skozi življenje marsikaj učil, naučil na svoj način. In seveda, ta vrednotni sistem je lahko prezahteven za otroka. Recimo jaz sem v resno dilemo Miha, ne, ko je bil v osnovni šoli. Pa so ga sošolci, recimo ga je kdo dali, ne, ali pa so se norca delali z njega. Včasih. Se on ne bo drga zlo, se zelo znajdo, je dobro figuriral v družbi, nima teh problemov velika, ampak včasih. Ali pa recimo, on je nekomu nekaj dal solidarnostno, ker sem mu rekel, dej še drugim čokolano, dej še drugim to, oni mu pa niso to vračali. In zdaj otrok prosi za nasvet. In zdaj bom jaz sem to tudi poskusil in sem mu rekel, ne, veš, če te kdo udari, bodi potrpežljiv, razloži mu nazaj, da to se ne sme in tako naprej. On je bil pravzaprav razočaran. On je pričakoval, da bo oče bolj odločen, da bo rekel, ej, zdaj pa deva takole. In sem dejansko po dveh teh izkušnjah videl, da moram tako kot moji starši. Reč, oprosti, če te kdo udari, najprej ga opozori, ja potem pa odreagiraj. Ne? Ker otrok ne razume nekega, bom rekel, gandijevskega načela odpuščanja in dejansko v tistem procesu socializacije včasih mora biti tudi konflikt. Tako da zato je tudi včasih treba otroku reči, če te pa res, bi rekel, namenoma mučijo ali pa žalijo, takrat pa ostro odreagiri. Definitivno. Stavi se zase, ne? In to je tudi prav. Ne sme njih noben hoditi po nas, če vemo, da nismo naredili nič. Absolutno. Dejmo se zdaj vrniti malenkost nazaj v Jugoslavijo. A so vas res profesori učitelji po prstih, šibami in tako ne, kot... Ne. Moje generacije recimo, ne. To govorijo, mislim, se je to dogajalo. Generacija mojih staršev je pa to še doživljala.
Ja. No, v moji generaciji si še okočal, ne, recimo. Okay. Tudi, na koruzo klečat? Ne, na koruzo to ni bilo hodno. Ni, okay. Pa tudi se je zgodilo, to pa je bilo tudi v moji generaciji. Sam jaz tega nisem doživel na moji šoli ravno. Kdaj smo je šel kdo v kot, ne, to je bilo zakazan, ne, stati v kot. Pa tudi se je zgodilo, da je učitelj kakšen ga malo klofnil. Ali pa okay. Za vse malo potegnil. To je bilo, ne se spomnim, to je bilo. In nihče ni to imel kot nekaj groznega. Koliko tožbe bi bilo danes? Ja. Ampak res je pa, da to ni šlo v neko mučenje, neko maltretiranje, nek sadizem. Ne? To ni bil sadizem. To je bila res reakcija na neko veliko lumparijo otroka. Ne? Medtem ko generacija mojih staršev, pa starih staršev, so bili pa včasih sistematično, res prestrogo maltretirani. Ne? Ja. In tam so tudi izraza prišli sadisti, ki jih je vedno nekaj tudi med pedagogi in drugimi poklici. Ne? In to ni dobro. Ne? Tako da... Hvala Bogu, da smo zdaj drugače. Ja, verjetno so se take bolj stroge kazni dogajale bolj po teh šolah, po naseljih. Ja. Samo veste, tudi danes, po moje. Ne, povedete, ne, danes je tako, učenec ti lahko, in to se dogaja, ne, direktno v frizbe, rekel, ne, te zafrkava. Ne, tam z mobitelom nekaj počne moti pouk in ti mu niti ne smeš mobitela vzeti, ker je to njegova lastnina, ker bo preletel odvetniku narekovaj. No, ko sem se jaz šolal, v srednji, dokler sem se, si recimo nismo toliko dovolili, kot si danes. Bog ne daj, da sem jaz pomislil, da bi rekel, zdaj bom potožil. Ker vem, da bi jih od foter dobil, pa Bog veš od profesora. Ja. Mi smo imeli profesori, ki te je znal ključe vršt in podobne scene. Ne. Danes je po vse v vaticah, kot se je rekel, Bog ne daj mu vzeti telefon, ker bojo cela familija na šoli. In jaz mislim, da je to narobe, ker otrok mora, dijak, bodi si, vedeti, kaj lahko in kaj ne. Ne? Pa še nekaj, a veste, kaj je, ja, ne, zelo pomembno, lejte. Življenje je trdo, to vi verjetno veste. Jo, ja. Življenje je trdo, v službi je trdo, v družbi je trdo, vedno večna se je. Na tem svetu je toliko ljudi, da je konkurenca vedno večja. Zdaj se li že za boj za preživetje, mnogi ljudje na svetu nimajo hrane, nimajo prostora za življenje. Svet je vedno bolj konkurenčen, borimo se. Ne? Tudi, prehitro tudi ja, živimo. Kako prije do poklica, tako. In zdaj seveda, če ti otroka hočeš v vatki držati, ne? Popustljivo v osnovni šoli in tako naprej, on ne pride pripravljen na ta svet iz te šole. Ne, da bi ga zdaj moral tam veliko tebi za to, ampak moraš mu pustiti neko realno dozo vsega. Ne? In spodbude, in bom rekel, ugodnega okolja, tudi ga moraš daj pocrkljati, pobožati, pa tudi ga pustiti, da oddrvil kakšno napako, tudi ga kdaj na strogo prijetne in tako dalje. Se pravi, to ravnovesje je spet neka umetnost, ki je težko naučiti. Itak. Ja, tudi, jaz mislim, da je tudi velik problem, ko recimo profesori imajo doma probleme, vse vemo, živimo hitro, problemi so finančne stiske in potem to nosijo v službo in sproščajo na svojih. No, to je ena najslabših stvari. Jaz sem eno tak učitelj, ja, da samo povem, profesorico biologije in me prav predvsem je rekla, Jan, moj sin me doma drka, zajbava, jaz te imam polno kapo, ker sem bil pač živahen, nikoli želil, pač klepetal sem. Ja. In sem si pol rekel, vi imate doma, sebi v glavi, nisem imel upal, imate doma problem, ne? Nisem jaz vaš problem, ne. To je bilo morda čisto dobro, da ste ji tudi povedal. Ja, pa tak, lahko še nekaj povedal. Nisem upal. Mogoče, če, ne vem, če je prav, da je malo preusmeren debato, ampak na začetku ste rekel, da sem najstarejši gost doslej. Ne? Sem se na nekaj spomnil, ki zdaj povezujem z pojmom spoštovanja. Namreč, v resnici je tako, ne? To je ena vrednota, bi rekel, spoštovanje drugega. Tudi živega sveta, tudi živali, tudi rastline. Tudi ne nazadnje vsega, kar imamo. Ker vse tisto, kar nam koristi, treba spoštovati. Pa tudi bitja kot taka. No in zdaj, zakaj to govorim? Ne? Ker vse te zadeve so pravzaprav problem na tej ravni. Če ti človeka ne spoštuješ, potem si ga privoščiš. Potem na njega streseš svojo jezo, pa ni nič kriv. Če bi ga spoštoval, bi stresil jezo na tistega, ki je kriv, ali bi pa nase to prevzel. Tako je. In zdaj, zakaj sem to povezal z začetkom? Zato, ker meni nič narodno, če ne doreče, da sem starejši ali pa najstarejši. Bom pa to tako razložil. V starih kulturah, ki smo jih v Evropi malo pozabili, tudi Evropa je bila čas taka, je vedno veljalo, da ko si starejši, da je to nek časten, vreden položaj. Starešina je bil starejši človek, ki je vodil. Stara mati, star oče, to je bil nek ugleden položaj. Seveda ni bil več aktiven ta človek, ni bil več
sposoben lova, ne vem kaj, nekih dejavnosti, ampak ljudje so ga spoštovali zato, ker je imel izkušnje, ker je pomagal mladim prijeti do kruha na rokovaj. In zdaj, mi se pa kako obnašamo? Lej, recimo dekletom. Ne? Danes je v modi, ne, da se izogibamo starosti, koliko je ženska stara. Ne? Uh-huh. Pa reče še ni starejši gospe, rečeš, vi ste pa prava mladenka, a ste vi še gimnazika, tako in potem se ona, prostite, no, nasmeje, vsa navdušena, ampak a veste, to je pravzaprav malo neumno. V smislu ne spameti, namreč vsaka starost nosi v sebi neke pomembne lastnosti. In ja, starejši človek, ne, ki gre pa tudi v neko penzijo, ki je že tudi fizično bolj ne mogo, ima neke druge kvalitete, ima neko modro znanje, ki ga lahko prenese mladi, mladi pa ki družba. In zato se mi zdi, ne, da ni nič narobe, če rečemo taj pa starejši. Seveda, da ne. Ne tudi vidi, da ima gube, pa to je hvala Bogu. Ne. Ne, ja, nikoli ne razumem ljudi, zakaj se toliko, ko jih rečeš, recimo, nekdo bi se lahko užalil, ko bi rekel, da je najstarejši gost. Ne. Pač to je naravno, s tem živimo. In ja, je to kar problem danes opažen, ko nekomu rečeš, vsi se postara, ok, vse ja. Nekoga to prizadane. Sam, kot se rekel, ja. To je del tega, gremo dalje. No, benmo to ni lih najbolj lepo slišati, vsaki bi bil rad mlajši, ampak bolj, ko se sprijaznimo, pa ne v slabem smislu, bolj, ko sprejmemo vsako obdobje življenje, bolj smo srečni, lažje živimo, to je modrost. Ja. In zato to treba to medgeneracijsko sodelovanje tako pomembno, namreč, ker smo že pri vzgoji, mladi in stari morajo biti blizu, sobivati. Šola in dom za ostarele morajo biti blizu, da se vidijo. Ne, da so ločeni, da potem, ko vidijo starega človeka, če še kdo je pa zdaj to, ali pa, da star človek ne čuti mlade energije. In ta to medgeneracijsko sodelovanje tudi z tega vidika tako zelo pomembno družbo. Ja, to mislim, da bo večni problem, ker nam to pravijo. Mladi in stari niso za skupaj živeti. Morda ne. V najtesnejšem smislu, ampak za neko sodelovanje. Ja, to pa se strinjam. Obliko spošli odnosov pa smo. In na zadnje je babica čudovita za otroka, ne? Ali pa recimo, jaz imam zelo dobre odnose, tako starejšimi, profesor, tudi tistimi, ki so že upokojeni, pa to, kot študenti, ki so bistveno mlajši od mene. Ja, jaz tudi moram reči, da se svojimi starši in staršo z vsemi razumem, tako da. Jaz lahko to, ta stereotip, da stari in mladi nismo da skupaj porušim. Čeprav, če bi šel nekam drugam, govorim po fotru, tam se pa strinjam, govorim babice, tako, tam pa ne bi šlo. Ja. Ne, pa se pravim, ni treba, da živite skupaj. Ne? Dobro, eni se itak mladi in stari ali pa mešano, pač smo karakterno različni, se ne razumemo, to je jasno. Ampak a priori reči mladi in stari narazen ali pa nujno skupaj, to ni dobro. Neka kombinacija mora biti taka zdrava. Neko, vsak svoj prostor in možnost srečevanja. Ne? Tako se strinjam, ravnovesje. Zdaj pa še zadnja stvar, potem pa greva na politiko. Kaj oziroma kje mislite, da je danes največji problem pri mladih? Verjetno vi to morate dobro poznati, ker ste profesor in učite, bom rekel, po moje najbolj kritična leta, začnemo žurati pri 18-ih, izpit za avto in tako naprej. Kaj je največji problem? Zdaj, malo bi bil domišljal, če bi si jaz predstavljal, da vem, kaj je največji problem za mlade, to vejo mladi. Ker problemi so vedno subjektivni. V nekem momentu je nek mozolj grozen problem, v drugem momentu je to, da nimaš, ne vem, prijatelja ali pa partnerja, hud problem, v tretjem momentu obirati mu majca, tako, kaj ima sošolj. In lahko je nek mali problem, ki se nama zdi banalen. Ne, ne vem, nekdo ima malo, neko čudno podobo ali pa karkoli, češ, človek je tako zakompleksan, zafrustriran, da trpi, pa v resnici tega ben drug ne opazi, da je to resen problem. Se pravi, problemi so subjektivni, ampak na splošno vem, da je verjetno mladim v tem svetu težko zato, ker so malce mogoče še bolj izgubljeni, kot je bila naša generacija. Na eni strani je ogromno možnosti, kaj bi lahko počel, na drugi strani se pa zelo krči prostor skozi to konkurenčnost, da bi lahko dosegel to, kar si želiš. In zdaj, ker imamo pogosto zelo, zdaj govorim pa tako, ne, v svetu smo zelo različni. Kaj je problem za enega lačnega Afričana ali Indica, oba veva? In tam so milijoni lačnih in to ne smemo pozabiti. Ne, ujemno je problem vojna, lakota, posilstva, mučenje, podobno v Sudanu, Južnem, podobno v Afganistanu, zdaj le je problem, da talibani spet zaterajo dekleta, ženske in tako dalje. To so grozni problemi. Se pravi, če gledava globalno in to doskrat pozabimo,
da smo vsi ljudje, ne, so eni problemi grozni. To, kar v Evropi doživljamo, je pravzaprav... Pravljica. Res je. Ne spet za vse, tudi tukaj so nekateri težki, ampak za večino ljudi imamo en tak standard, tudi z vidika nekih pravic, nekega gibanja, mišljenja, vse te neke svoboščine uživamo in tudi materialno blagostanje. Ne. Tako kot je v Evropi, ga v Afriki, v Južni Ameriki, v Aziji marsike ni. Ne. Samo v nekih ozkih segmentih. In zdaj pa to dvorezen meč. Po eni strani je blagostanje nekaj, kar te uspava. Ko si v blagostanju, ko imaš vse, a ne od hladilnika, televizije, mocno moja starša sta si najbolj želela, da bi nekoč v življenju imela lahko hladilnik. To je bila njuna mladost, na mladostniška želja. Ne? Ja, včasih. Danes, ne? Zdaj pa, ko imaš vse to, še avto ti dajo starši, karkoli, ne? Večinoma saj. Danes pa... jaz obračujem. Danes hladilnik dobiš že pri naročniku za telefon, A1 ali to. Ja, ne, kam smo prišli, ne? Res, ja, in ne znamo tega centra. Tako ne, je. Samoumevno. Zdaj pa nadaljujte, ja. In ta samoumevnost je problem, ker kaj se potem zgodi, ne? V takem blagostanju smo malo nasičeni vsega tega in nas življenje ne sili v nek napor. A ne, televizijo gledaš, si na internetu, igrce se igraš, pokličeš imaš prijatelja od Avstralije, tlekon. Se pravi, to je ena velika past. V bistvu bi moralo biti blagostanje, ravno spodbuda, da lahko pa zdaj nekaj to nadgradiš. Ampak človek počas pa postane prej kot motiviran, postane pa malo len, uživa. In užitek je pomemben v življenju. Vsi ga rabimo, vsi rabimo sprostitev, ampak takrat nič ne napredujemo. Človek napreduje, ko je v težki situaciji, ko se mora boriti. Takrat se učiš, takrat nekaj narediš iz sebe. Tako da, zdaj, ne, če gledamo Evropo, je neka naša naloga, ne, tudi mladih, ne, da ozavestimo to, da moramo to danost, ki jo imamo, malo višji standard v poprečju kot drugot v svetu, večje možnosti nadgraditi. Recimo, jaz večkrat poslušam to debato, ne? Nekdo se rodi reven, nekdo se rodi bolj v bogati družini, karkoli. Ne? Kaj je naloga enega iz drugega? Ja, naloga je to, da prerasteš v življenju to situacijo, v kateri si bil. Da prerasteš svoje starše tam, kjer imajo napake. Da prerasteš iz nematerialnega, iz slabše situacije v boljšo. Se pravi, če nekdo, ki je bil rojen v revščini, doseže, da ima delo, da ima neko kolikor toliko spodobno okolje, da je nekaj dosegel, je to fantastičen dosežek. Če pa gledamo enega, ki se je rodil v bogastvu, ja, je pa normalno, da bo njegov dosežek, pa če bo recimo potem visoko študiran, če bo delal dobro za druge, če bo dal ta denar dobrodelne namene in tako naprej. Se pravi, ni nujno, ne, da je unemu, ki je na višjem izhodišču življenjsko lažje. Na vides ja. Ja. Ampak, če hoče pa je sebe nekaj narediti, je pa včasih izziv težji, ker ga nič ne sili v to. Ne? Ampak seveda, če si pa v pretežki situaciji, če ima starše nasilne, če si v slabem okolju socialne, če si reveš, je pa to vsekakor nekaj, kjer mora cela družba pomagati. Ne? To pa je dejstvo. Ne? Ja, pravijo, da težki čas je naredijo uspešnega človeka. Ne? Ja, dajo ti mogoče več spodbude k temu. Pa je pa spet odvisno od tebe. Ampak ja, razvijaš doskrat, ravno takrat ti preseško oseb. Ne? Zdaj pa greva na politiko in deva začeti s prvim vprašanjem. Kaj je za vas dober predsednik vlade? Ja, takole prve misli, ki mi padejo na glavo. Tako, biti predsednik prisna. Vlade pomeni delati za vsa področja, ampak prva misel je to, da po možnosti doseči kriterij državnika. Namreč, kaj je državnik, kaj je politika? Ne, to je nek znanje reki reče. Ne? Politik misli na prihodne volitve, državnik pa na prihodne generacije. Okay. Jaz moram reči, da si želim vedno predsednika vlade, ki stremi k temu, da gleda naprej. Ne samo na naslednje volitve, ne samo na jutri, da bo dopadljiv volivcem, ampak da bo postavil čvrste temelje za naslednjo obdobje in bi rekel, storil nekaj iskreno dobrega. Druga stvar, ki se mi pa zdaj le zelo kot neko pomembno stvar izpostavilo v zadnjem času, je pa to. Dober voditelj nasploh povezuje, slab voditelj pa razdvaja. In Slovenija je po 30 letih samostojne države, deva pomisel, 30 let smo samostojna država, 2-milijonska Slovenija.
igramo nogometne tekme s Kitajsko, Slovenija, ne Jugoslavija, ne Evropa, Slovenija. Igramo nogometne tekme lahko z največjimi velesilami, Francijo, Nemčijo, Italijo, Brazilijo, s komarkoli. Smo kot znanstveniki, kot kulturniki, kot to, predstavniki države, povabljeni ven. Jaz se spomnim moja politična izkušnja, ne? Ko sem sedel za, velikokrat seveda, ne, kot predsednik vlade, za isto mizo, z vsemi najpomembnejšimi voditelji Evrope, pa tudi sveta. To pomeni, da je 2-milijonski narod na zemljevidu sveta, da imamo besedo, da smo partner. To je fenomenalno. In zdaj seveda, zato je še toliko večna odgovornost nekega predsednika vlade, ministra, tudi predsednika države in tako naprej, da to ohranja in pomaga razvijati. Zdaj pa, mi smo po 30 letih samostojne državnosti v neki politični kulturi padli na nižji nivo zadnja leta, ko smo bili na začetku osamosvajanja. Pa tudi takrat ni bilo lahko. Ne? Se pravi, napredovali smo materialno. Slovenija se je razvila materialno, svo ugotovila. Ampak duhovno pa nismo zares rasli. To pomeni, da je nekaj bilo narobe. No, jaz sem si kot predsednik vlade predvsej prizadeval, pač 4 leta sem lahko to počel, če bi imel daljše obdobje, da bi dobil še en mandat, bi se to morda bolj poznalo, za neko višjo politično kulturo. Ker vse se začne pri medsebojnih odnosih. Ne? Lahko bi rekli pri denarju. Ni res. Ni tudi res, da je denar sveta vladar, čeprav ima na površinskem vidiko to vlogo. Seveda, ne? To so realna dejstva, zelo je pomemben. Ampak tukaj se zadeve premikajo. Oziroma nekje bi rekel v širšem tem duhovnem svetu človeka, no? Če sem bolj natančen. In zato ne bom nikoli pristal na to, ne, da je vse odvisno od denarja ali pa od nekih ne. Odvisno je od tega, kakšen je tisti, ki daje zgled. Če je teh ljudi dovolj pa dajo dober zgled, potem bo šla družba za njimi. Mm-hmm. Če se pa tisti na vrhu, pa ne govorim samo o politikih, sva govorila o profesorjih, o šolnikih, direktorjih, zaradi mene, kogarkoli, prepirajo, pljuvajo drug po drugem, žalijo, so, bi rekel, pritlehni, so materialisti, egoisti, ja, temu bodo ljudje sledili. Ljudje sledijo vzorom. Če je znan filmski igralec, če ste vi, Jan, ne, kot neka dokaj popularna oseba, ne, lump, ne, ja, bote marskega mladega zavajali, da je to nek vzor. Ja, ne? Res je. Ne? In zato je tako pomembno, da, no, skratka, hočem reči, če povzamem, ja, povezovanje, biti zgled, a ne, prav poskusiti biti državnik, pa še eno lastnost bi rekel, ne. Predsednik vlade pomeni imeti skrb za celoto. Od šolstva, znanosti do kulture, od okoljevarstvenih zadev do športa, od vojske do policije. Skratka, na vse moraš misliti. In to je ena tako kompleksna slika. In tisti, ki se pretirano vrže samo v en segment in druge ob tem pretirano zanemari. Pa mora biti prioritete, vedno so prioritete. Ampak ob vsaki prioriteti moraš vedno imeti še v mislih neko celoto. To se mi zdi ena posebna stvar, tudi z vidika povezovalnosti v vladi ali po politiki. Zdaj seveda, koliko se pa lahko približaš temu idealu? Vsak poskuša, eni niti ne poskušajo, da smo si najasni. Ja. Ampak tudi če poskušaš, seveda se nekje na poti ustavi, ne moreš biti idealen, nisi, nihče ni, bi rekel, vse mogoče. Ne? Ja, to je res. V kakšnem odnosu ste bili vi takrat z gospodom Janšo? Ja, bi rekel tako, na osebni ravni je korektno. A vam je kaj nagajal takrat, ko se bil predsednik vlade? Ja, sveda zelo. On je bil v poziciji. On je govoril, da smo najslabša vlada, da nič ne znamo. On je rekel, da gospodarska rast nima povezave z vlado. Zdaj se je hvalil, da so oni gospodarsko rast pripeljali. Hočem reči, ne, vse tisto, kar je običajno na strani opozicije, on personificiral, bil je opozicijski prvak. Skratka, bil je zelo kritičen do vlade, do mene, tudi je Bogdaj malce žalil, ampak jaz ga ne prej, ne kasneje, ne danes, ne takrat nisem nikoli žalil. Tudi bom rekel, zaradi tega domnevam, da nek rešpekt na tej medosebni ravni je vedno bil, zavedava se, da sva zelo različna človeka, zelo različna, tako kot se on ne strinja z nekaterimi mojimi pogledi na politiko, se jaz z nekaterimi njegovimi, ne, ampak vedno sva se lahko normalno pogovarjala tudi jaz sem se trudil, da bi parkrat sodelovali pri nekih skupnih projektih, kar mi je bolj uspelo z Novo Slovenijo,
Ker takrat moram tako reči, sem že Novo Slovenijo vabil tudi v vlado, da bi imel koalicijo nekoliko širšo, ne samo levo sredinsko, ampak malo tudi mavrično, tudi z drugega zorne, tega političnega pola. No, oni se za to niso odločili. Janše takrat nismo vabili v vlado, to je bil nek poseben čas, ampak tudi zaradi njihovih tedanjih političnih praks, ki so se mi zdele nesprejemljive. Če bi jih spremenili, če bi bila ta politična kultura te stranke, ki jo vodi, drugačna, bi bilo potem še lažje sodelovati. Ampak kot rečeno, z vidika komunikacije, pogovora, sporazumevanja je bilo stvar normalna. Skoraj nikoli se pa nismo zelo veliko sporazumeli. Ne smo ostali na svojih bregovih, ne dosti krat. Ja, verjamem. Zdaj pa da zopet preberem donacijo. Hvala za donacijo, Slo muzika. Kako gost komentira, da je med premjeri v zadnjem času dobil prav on največ glasov podpore v parlamentu. 57 Šarec, 55 oziroma Šarec 55, Golob 54, vi pa 57%, ne? A v parlamentu? Ja. Ne, zdaj, a to gremo zdaj na volitve, gledamo na poslance. Tako, da je premjeri v zadnjem času dobil prav on največ glasov podpore v parlamentu. 57%. A ja, to je v smislu podpore predsedniku vlade. Tako je. Jaz na to ne dam veliko, kajti to je odvisno od koalicije, ki so sposoben sestaviti. Ne? Normalno je, da če imaš več strank v koaliciji, je ta podpora močnejša, ker tisti ti daje glasove. Tudi recimo, ko je dr. Drnovšek včasih ali kdo drug, z enim glasom večine dobil podporo, tega ne bi štel za bistveno slabši rezultat kot to. Ne nazadnje je najbolj pomembno ne, to, da v tej Sloveniji, ki je zelo bipolarizirana, strašno smo na nekih dveh polih, kar je slabo, ne, velik uspeh že vlado sestavlja večinska. Ne gospod Čarec, ne gospod Janša nista uspela sestaviti večinska. Zdaj gospod Golob ima to res veliko zmago za sabo in jo nek način je z lahkoto sestavil in temu tudi primerna ta podpora, ampak to ni zdaj podpora še ničemur vsebinskemu. To je samo podpora začetku dela. Ja, je pomembna, ampak tukaj se ne bi bilo korektno primerjati. Je pa zagotovo treba čestitati vsakemu, ko doživi tako veliko podporo. To pa se strinjam in sem tudi že izrekel čestitke tako gospodu Golobu, kot vsakemu, ki je pač kadarkoli prišel tudi gospodu Janši, ko je prevzel vodenje vlade ali pa gospodu Šarcu. Normalno, ne? Dobro, Slo muzika ima še eno vprašanje, hvala ti za donacijo. Kako močan vpliv na politiko imajo mediji? Njegov napis Slovencem ne jamram, iščem rešitve, so raztrgali namesto, da bi spodbujali razpravo o rešitvah. Ja. Vauk, zdaj še gostu kaj pit. Gost ima za pit. A ja, mam, hvala lepa. Ja, tam je. Niste opazil, ja, sklepam. Naš mladi gospod Jan skrbi za me, ampak jaz sem tako padel debato, da bom zdaj le pozdravila, malo popil. Upam, hvala. Da niste alergični na citruse, gre nekaj limonot. Na zdravje. Jaz obožujem sadje, tudi citruse. Tako da voda je vedno to. Voda je super. Ja. Evo, se pravi, v medijih je idealno, ker mediji vidimo, da trgajo vse politike, kogarkoli na kose, sploh politike. In če se, a lahko se na tist napis Slovenec sem jamra, niščem rešitve, malo sredotočem. Enkrat sem letel z avionom v tujino in sem se pripravljal na neke stvari, a neke so čakale. In sem začel razmišljati, kaj bi jaz slovenskemu narodu sporočil kot predsednik vlade, ki pač želi neko spodbudo dati našim ljudem. Ne? Ker, a veste, Slovenci imamo neko zgodovino svetobolja. Recimo, presekali smo jo z osamosvojitvijo. Takrat smo zbrali silno samozavest in se prebili. Ne? Tudi skozi 10-dnevno vojno smo bili zmagoviti in kasneje. Ne? To je bil en moment, ko smo to svetobolje prebili samozavestjo. Tudi v drugi svetovni vojni. Ne? In še kdaj prej smo imeli momente, ko smo bili res zelo pogumni. Ampak večji del smo pa tako malo jamramo. Ne? Vse je hudo. Ne? Vedno je nekdo kriv za naše probleme, ne gre nam, ne? In podobno. In potem sem si zapisal ta rek, nekako se mi je porodil v glavi, Slovenec sem, ne jamram, iščem rešitve. Ne? Se mi zdi, to bi bila neka spodbuda strani predsednika vlade, dejmo ljudje biti malo bolj optimistični, dejmo skušati, tudi če nam je težko, iskati raje rešitve, ne pa skozi samo iskati, kdo je kriv za naše probleme in podobno. In potem sem, ko sem prišel nazaj v Ljubljano, si napisal na en papir, takle na kartona, ne ta rek, ne, to bi rekel izrek,
In ko sem v nek posvet čez nekaj dni z nekom velikim številom, ne vem, kdo so bili nevladniki ali sindikati, ne vem kaj, sem ga postavil takole pred sebe. Se spomnim, ja. In ne, tega se ne morate spomniti, ker tega še ni, ali je bilo pa tudi na kameri. Ampak takrat, je bilo na kameri, ja. To je bilo kasnej. Aha, ok. In sicer okay. Isti dan kasnej. Sem mislil, da je ta trenutek, ne, ja, isti okay. dan kasnej, ampak ko je moj državni sekretar to opazil, uh-huh. ni vedel, da sem dal to jaz gor. In je prebral, so skočili in hitro dol pobrali, kdo je pa zdaj to dal pred predsednika. Se rekel, dej nazaj, to sem dal jaz. In potem se vsi čudili, kaj mi je, jaz malo čudaški ali karkoli. Ampak jaz res v to verjamem, da Slovenci si moramo dati neko spodbudo v tej smeri. In sem potem s tem nadaljeval, seveda sem bil deležen mnogih kritik, posmeha, nekateri so tudi rekli, da pa to zelo sprejemajo. Uh-huh. Predvsem, a veste, Unijan, ker so iz sebe nekaj naredili sami. Mm. Ker če ti delaš nekaj se, če se ti res boriš, če si skozi napor prišel do nečesa, nisi imel dosti časa jamra, takrat si, vse verjetno sami veste, ko nekaj delaš, se boriš. No in hočem reči, samo tudi podpornike pri tem napisam, pa v glavnem so se mi posmehovali pa govorili, da je to bedarija. Potem se je pa to malo prijelo. Mm-hmm. In jaz mislim, da vedno, dlje, mislim, več kot časa mineva, bolj ljudje razumejo neko pozitivno sporočilo tega. Ja, eni se pa še vedno delajo norca, se nima, to je normalno, vsaka stvar je taka. In zdaj se vrnem na medije. Ne? Mediji. Mediji so moderno zlo. Ena posebna oblast za sebe. Mi moramo nekaj razumeti. Ne? Vsakdo, ki v nečem poroča, kot novinar, uh-huh. avtomatično samo en zorni kot izpostavi. Recimo, če ti poročaš o več urni seji državnega zbora, pa moraš v dveh minutah povzetek narediti. Ja, ti narediš neko selekcijo. Se pravi, zelo odvisno, kdo je novinar, kaj se njemu zdel pomembno, ali pa njegovemu uredniku. Se pravi, neka selekcija je že sama po sebi naravna. Mhm. Potem se pa zgodijo te ozadja, ti kapitalski interesi, politični interesi, zveze, pritiski, celo podkupovanja, marsikaj tukaj, a ne? Dejmo tega mal odstran, zatre, dejmo tega mal povzdigen, ta je naš, ta ni naš in tako. In potem imamo leve in desne medije in tako dalje. Jaz nisem imel prav veliko naklonjenosti v mediji, to sem zelo milo rekel, ko sem bil politik, ker sem pravzaprav bil ne lev, ne desen. Jaz sem prišel v politiko s svojo stranko, novo ustanovljeno, brez botrov, kot nek sredinski politik, ja, mogoče malce levo sredinski, ampak tudi deloma sem segal na desno, ker moja osebna filozofija ni tako zelo strogo enosmerna. Ne. Sem pa, lahko rečem, nek socialni liberalec, se pravi, nekoliko bolj sodim v uh-huh. levo sredinski del političnega spektra. No in seveda, jaz sem bil pravzaprav deležen precej, rekel, neprizanesljivega poročanja strani vseh teh mainstream medijev, kot rečemo danes. In to skoraj cel mandat. Tudi zato, ker nismo imeli tam, rekel, nobenih svojih ozadij, karkoli. No, to sem doživel na lastni koži. Vendar, to doživlja vsak premier, to doživlja vsak minister. Na višjem položaju si bolj padajo po tebi in moš to vzeti kot neko realnost. In jaz celo lahko razumem gospoda Janša, da bom pa tukaj celo besedo rekel uprit njemu, ne, da se je dostikrat čutil prizadetega zaradi medijev, ker je to čutil tako kot vsi premijeji pred njim in za njim. Ne. Mediji so včas zelo krivični, pristranski mm-hmm. in tako. Ampak ne pristajam pa na njegovo logiko, da se jih mora pa zato podrediti. Ne, če že vlada intervenira, tako kot upam, da bo zdaj ta, mora intervenirati tako, da medije depolitizira oziroma da jim da dovolj prostora, da so avtonomni, ampak hkrati pa tudi potem mora biti neke varovalke, da so dovolj etični, dovolj korektni in profesionalni. Ne? Ne, da je vse rumeni tisk, pa rumena, bi rekel, scena ne? In tako dalje. Se pravi, zato se ne morem strinjati s to politiko, ne? Ki je hotla neke medije, ki so tudi pristranski, ne? Zatret, ja, treba jih je spraviti, pomagati spraviti, to se morajo v glavnem sami, a ne? Ne moramo drugače, ne? To mora neka novinarska etika narediti svoje, mm-hmm. pa karkoli. Da bodo bolj profesionalni, bolj odgovorni, bolj pošteni. Nikoli ne bo to doseženo, vedno bodo, celo se bojim, da bomo šli do časa še v hujše vode. Reše. Je pa res, da v Sloveniji opažam v zadnjih desetletjih, in to je paradoks, ne? Mm-hmm. Da pada profesionalnost, so izjeme, hvala Bogu, imamo tudi odlične novinarje, tudi kakšne urednike bolj poštene, ampak veste, res, moje izkušnje so tukaj zelo, bom rekel, takšne, no, da moram biti kritičen. Ampak gledajte, kljub temu, ne,
so odlični posamezniki in jaz upam, da bodo te vlegli vos naprej. In še to, ne. Jaz sem kljub temu, da je bilo res ogromno kritike name. Tudi verjetno marsikaj upravičenega, ampak tisti del, ki je bil neupravičen, je bil zelo velik. Nisem nikoli šel v konflikt z mediji, sem spoštoval njihovo avtonomnost, celo na mednarodnem parketu sem bil borec za svobodo medijev in celo se spomnim, ko so recimo Hrvati skušali vplivati na Pop TV, pa jih napadali, ali pa Mađari na Mladino, ne, kot revijo. Sem branil naše medije in to tiste, ki so mene najbolj nekorektno včasih obravnavali. Se pravi, tukaj sem se odločil za pozicijo, svoboda medijev je vrednota. Ja, tudi če mi je težko, jo moram zagovarjati, ne, si pa želim res, da bi bili bolj profesionalni, da bi bili nekoliko bolj korektni včasih, ja, to pa si želim. Ja, to bi tudi jaz nekako, smo opazili zdaj v tej krizi, kaj so vse mediji delali. Ok, Slo muzika, zopet hvala za donacijo. Kako je on doživel afero z maketo, ki naj bi predstavila, kako bo potekal drugi tir? Uslužbenci, ki so v Excelu narobe primerjali številke na razpisu, so zakazan morali zgolj na tečaju uporabe programov Office. To je Slo muzika, ki spremlja vse in mu je vse na tekočem. Kaj se je tu ja dogajalo? Jaz tega vprašanja nimam, tako da... Ne, vse sem vesel, zato kar mi nikoli niso tudi... Pa niti nastavljali, niso da vprašanja, da ne boste mislili. Mediji nam nikoli niso dali priložnosti, da bi to pojasnili, ker na te aferi, narekovajo bom rekel, aferi maketa so precej velik medijski linč izvedni nad SMC-em. Proorganizirano, najprej Pop TV, pa TV Slovenija, ne, to moram reči, to je bilo. Takrat nisem tem govoril na ta način, ker se mi je zdel neprimerno, sem bil le predsednik vlade, sem rekel, ok. Ne. Zdaj pa lahko merno rečem, to je bil medijski linč. Okay. Takrat sem sicer to že omenil, ampak nisem bil tako kritičen, kot bom zdaj. Namreč, kar? Če se zdaj spomnimo, kaj je iz tega? Nič. Kje so ovadbe, kje so postopki? Nič ni bilo, zato ker dejansko, ne, kaj se je zgodilo, na če povem. Seveda je prišlo do nepravilnosti in je bilo narobe, ne. Bila je, bi rekel, afera, ampak to je bila aferica, pravzaprav to je bilo smešno v vseh slovenskih aferah, ampak ker pri nas dejansko pri SMC ni bilo neke velike zadeve, so nam to nabil kot neko veliko zadevo. Lejte, kaj se je zgodilo. Mene je državni sekretar Jure Leben, ki je bil na ministrstvo za okolje, za infrastrukturo, pardon, ne, državni sekretar, prišel obiskati in je rekel, poglej, namreč, se to moram prej povedati, jaz sem bil velik borec za drugi tir. To, da se danes gradi drugi tir Divača Koper, to je moje veliko zadovoljstvo. Sem zelo hvaležen prejšnji in tudi bodoči in kjerikoli vladi, če bodo to dobro nadaljevali. Ker toliko, ko smo mi tukaj enega boja imeli, da smo skozi dva referenduma čez prišli, skozi vse lobije, posod se ni nasprotovali, kolena pod noge metali, hvala Bogu, zdaj ta drugi tir gradimo. In bi ga že mi začeli, če ne bilo toliko polen pod noge. Ja, no in zdaj, kaj se je zgodilo? Jure Leben je rekel, lej, ta projekt je tako pomemben, mi bi naredili tako kot v drugih državah, ko imajo take projekte, eno maketo, s katero bi hodili po Sloveniji, da ljudem predstavimo nazorno, kaj to pomeni. Ker to je za našo geostrateško pozicijo, transportno pozicijo ključnega pomena. Ne? Da je Slovenija na svetovnem transportnem zemljevidu, da smo glavna žila tukaj, da smo konkurenčni Italijanom, Avstrijcem, ne, in Hrvatom tudi in tako dalje. No? In jaz sem rekel, v redu, naredite to, ne? Naredite profesionalno. In so se lotili, so naredili maketo, gledajte, s tem se jaz nisem ukvarjal, to je tehnična zadeva, ki se odela na ministrstvu. Celo sem prišel na otvoritev makete, potem pa sem nekaj dni zatem po telefonu zvedel, me kliče minister in pravi, Mero, zgodilo se je nekaj predsednik, ne, rekel, zgodilo se je nekaj groznega, ne. Ugotovil se je, da je prišel do neke hude napake v razpisnem postopku, jaz sem rekel in, jaz rekel, narobe je bilo to pa to, sem rekel, takoj ustaviti vse postopke, zadržati izplačilo, jaz rekel, jaz smo ga že zadržali in kaj smo mi naredili? Mi smo zadržali izplačilo. Nobene materialne škode ni nastalo. Je nekaj tisoč evrov. Nekaj tisoč evrov je nastalo zaradi, čisto bi rekel, tehničnih stroškov, ampak maketa je bila vredna okoli 100 ali 120 tisoč evrov. Ne vem to. Tega denarja nismo izplačali. Okay. Ampak če primerjate to s aferami, ki so nastale milijone, celo milijarde teš in tako dalje, ne, tle je šlo pa za 100 tisoč evrov pozor, sponavljam, ki sploh nikoli niso bili splačani, država ni bila materialno škodovana nič, ta afera ni tako velika. Bila je pa seveda neka moralna blamaža,
To smo pa priznali tudi, ne, meni je bilo žal, sem se upravičil. Kaj je bilo pa narobe s to maketo? Ja, ne vem še zdaj, neka uradnica tam ne bi naredila napako, ampak jaz moram nekaj reči, ne. Jaz sem bil sumničav. Ne. Bilo je zelo malo ponudnikov, dva ali tri, in ona ne bi se zmotila in dala nekemu slabšemu ponudniku prednost. Okay. Jaz moram reči, da ko sem to preučeval naknadno, ker s tem smo se zelo ukvarjali, samo potem je to proces prekinul odstop. Namreč, če ne bi jaz odstopil, bi nekdo tudi moral odstopiti iz ministrstva zaradi tega, da bi pokazal, da resno mislimo z odgovornostjo. Ampak ker sem, bom razložil, potem jaz odstopil, je bila cela vlada postavljena na drugo pozicijo. Jaz sem zahteval takoj disciplinski postopek, da se izvede, zahteval sem, da se preverja, ali je potreben kazenski, da ne policijo obvestijo, da ne vse naredijo. Skratka, kot pravnik, nekdo, ki sem si prizadeval za neko pošteno pravno državo, ne, ne koruptivno, sem takoj vse to izvedel, minister je temu sledil. Se pravi, izgube denarne ni bilo, izvedli smo postopke, meni so potem rekli, da je ena starejša gospa že pred penzijo, vesna uradnica sicer naredila napako. Zdaj, a je to res, a ne, nisem šel potem preverjati, ker kot rečeno, ravno ko smo bili v najbolj vročem obdobju, ko je bilo nekaj ur še do tega, da pravzaprav se odločimo, bo kdo mora odstopiti in kdo in kaj bomo naredili, čisto simbolično, ne, ker je bila neka napaka, ker je bilo treba pač pokazati, da mislimo resno z odgovornostjo, pa tudi če ta, ki bo odstopil, ni tega sam naredil. Ne. Se je pa zgodilo, da sem jaz odstopil takrat zaradi protesta zoper odločitve Vrhovnega sodišča v drugem tiru, ker takrat so nam pa dokončno zabili, bi rekel, nek velik žebel, ne, v to krsto, ki se nam je pripravili, ki je seveda na koncu ni bilo, ker smo uspeli še čez en referendum iti. Ne. Ampak tako me je pravzaprav, se mi je uprlo to nagajanje z vseh strani, da bi ta projekt lahko uresničili. Ta drugi teden še neki drugi razlogi so bili, da sem potem jaz, to je bilo tih pred volitvami pravzaprav vstopil, vedel sem, da bom še vedno vlado vodil do konca, ker ni bilo časa sploh za novo vlado, ker volitve so bile potem pravzaprav na prvi dan rednih volitev, ne? Čeprav so bile izredne volitve, tako da ta odstop ni bil nek dramatičen odstop, je pa bil. Ne? In zaradi tega mojega odstopa ni prišlo, ravno tisti dan, ko sem jaz to odločitev sprejel, smo imeli najbolj vročo debato v stranki, kako bomo odreagirali pred javnostjo, da pokažemo, da nam je mar za to. Ampak še enkrat rečem, gledajte, potem so začeli na televizijah, čisto načrtno, to je bilo evidentno, ne, kot rečemo, nažigati po domače, ne, po SMC-ju, ne, tako, ne, Jure Leben, ne vem kdo, vsi krivi. Nič niso dokazali. Nobene ovadbe ni bilo kasneje, ki bi šlo postep. Nič ni bilo, pa bilo je pa medijski linč in seveda takrat popularnost, to bilo pred evropskimi volitvami, so s tem izredno izbili rating naši tedani stranki SMC-ju, ki sem ga takrat če jaz vodil, ne, in to so nam naredili vsi, ne, tudi naši politični partneri, ne, tako rečem. Skratka, grda igra, seveda v politiki se to dogaja, moraš razumeti, ampak res moram reči, ja, bila je afera, ampak ta afera ni primerljiva z resnimi aferami in se mi zdi včasih prav neverjetno, ne, da tudi resni novinarji ali pa resni, bom rekel, ljudje govorijo o tem kot neki resni stvari. Poslušajte, še v našem mandatu so se zgodile veliko večje strani, pa ne na strani koalicije ali pa naše stranke, ki so jih mediji mečkano bolj blago obravnali, pa so šli mimo. Ne. Tako da, lejte, mislim, da sem govoril o 100 evrih, ne. Tam si je neka stranka opozicijska, ne. Pol milijona sposodila nezakonito. Ne. Pa ni noben odstopil, noben odgovarjal, denar so vrnili, priznali so napako, ne. Mediji so pa po enem tednu dveh zadevo dali pod preprogo. Pa tovornjak so zgubili. Pa tovornjak, poslušajte, to, da se zgubi tovornjak, ne, z municijo, ne, kaj je bilo, pa poslušajte, to je, no, ne, raj ne bom govoril, ne. Ja. A veste, ampak tam iz neke makete smo naredili afero in to je bilo jasno, ne, in to moram še povedati, no, ker ste me zdaj ravno jaz spravo to razpoloženje, ne. Ja, kar. Tu so bili dvojni kriteriji, dvojna merila. Jaz to razumem, ampak to ne odobravam. Ne. Jaz sem šel v politiko kot nekdo, od katerega se je pričakovalo, da bo pošten in jaz sem takšen bil. Takšen sem bil vešče, takšen kot sem. No, pač. In potem so od mene pričakovali, ne, da bom, tako bom rekel, mene so po drugih kriterijih presojali kot druge politike. Se pravi, če je tam nek politik, ne, ki je tak mal barabca, ki je tak vemo, kako je, že kaj je ukradil, je lejte, on pač tak je. Ne. Ja. Cerar mora biti pa etičen do konca. Ne, ne, vsi moramo biti
do konca etični. In če nismo, moramo biti vsi enako odgovorni. Jaz se recimo spomnim, gledajte, to je samo neko predavanje kot predsednik vlade na začetku mandata, mm-hmm. ne, predavanje, mislim, posveta, ne. In sem odkole vodo, takole vodo sem ampak v steklenički, 2 deci vode, 2,5, ne, na mizi, ko smo pač imeli to posveta, ne, več mm-hmm. urni. Na koncu so novinari, bom rekel, začeli postavljati vprašanja, kdo je plačal to vodo. A sem sam plačal to vodo, ali ne, in tako naprej. A veste, Hiena. To kaže na nek nivo, ne, s čim se ukvarja samo, da bi enega skušal diskreditirati. Ja, ja. Na drugi strani pa spregledaš take kraje, take afere, da je to res sramotno. In to je problem Slovenije. In dokler mi teh problemov ne bomo sposobni reševati drugače, bomo capljali na mestu. Kljub razvitemu gospodarstvu, kljub ne vem kakšni digitalizaciji, če bomo koruptivno mišljenje ohranili na tej ravni. Pa to bi rekel res bedno neko metanje polen pod nogo na tak način. Mm-hmm. Ne? Nisem proti kritiki, nisem proti temu, da te močno primajo, ne? Ampak ne za takele zadeve, brez vede. Sej, tudi potem smo jasno dali pojasnilo, da ta voda je bila korektno plačana in tako naprej. Ne? Ampak to so naši izzivi. Smo pa še vedno, kljub 30 letom, mlada država, to ni dolgo obdobje v zgodovini, zato jaz stavim na mlade generacije, na vašo in druge, ker vi morate prinesti malo več neke druge zdrave pameti v ta prostor. Ne? Manj mogoče bolečine, več prihodnosti, več enega sodelovanja. Po drugi strani pa, bom rekel, si moramo pa tudi priznati, ne, da smo pa 30 let na svetovnem zemljevidu, da smo ogromno dosegli kot država, smo članica Evropske unije, na svetovnem parketu sem rekel, smo članica pomembnih drugih mednarodnih združenj, imamo tudi kar nekaj ugleda, malo smo ga zapravili, zdaj spet v zadnjem času, ampak... Kar dosti, ja. Ja, kar dosti, žal, no, ampak, lejte, treba je graditi na tem in biti pozitiven, no. Ono negativno pa seveda je pa izziv, ne. Ne, to je treba podpravljati. Ja, Luin, hvala za donacijo. Miro Cedar Car, se spomnim, ko sem pri tebi naredil izpit ustavno pravo pred 15-20 leti. Hvala, da si bil prijazen in se vidi, da si pošten človek in dobrega srca. Samo tako naprej, keep it real, motherfuckers. To vam sporoča Luin, se ga mogoče spomnite? Ne, žal, prej študentov se zahvaljujem za, za to pozitivno sporočilo. Ampak to, da sem prijazen bil, ne, mm-hmm. ne pomeni, da nisem bil strok. Če je naredil izpit, je moral znati. Jaz ne zateram študenta, mm-hmm. ampak zahtevam pa znanje. Ne iščem neznanje, ampak tukaj sem kar strok. In mislim, da tudi opazijo, ampak sem pa fair. No, trudim se biti. Zdaj, če mi kdaj ne uspe, se opravičujem. Ampak res mi je lepo slišati potem, kakšen odziv bivšega študenta, ki je tak. Pozdrav, Luin. Da vidim, kaj imam videla naprej od vprašanj. In to je... ok, to so govorila, odstopu ste povedal. Zakaj niste več v politiki? Kdaj ste rekli, zajem pa pon kufer? Ja, takrat, ko me je lastna stranka, pravzaprav bi rekel, ne izdala mene, izdala naše skupne vrednote. To je bilo katerega leta? To je bilo leta, takoj zatem, ko je gospod Šarec pravzaprav odstopil. Mm-hmm. Se pravi na začetku korona. Ja, korona. Takrat sta pravzaprav Levica in LMŠ ne, mm-hmm. prepustila zaradi tega medsebojnega konflikta in vsega ostalega, prepustila prostor nasprotni opciji. No in takrat smo bili na preizkušnji. Jaz takrat mm-hmm. nisem več vodil stranke. Jaz sem pol leta pred tem stranko, rekel, se umaknil z vodenja stranke. Stranko je prevzel gospod Počivalšek, ki me je takrat dokončno razočaral. Skupaj s poslansko skupino in drugimi vodilnimi v stranki, ki večina teh je pravzaprav izdala naše lastne voljivce. Jaz nisem v druge poti. Jaz bi lahko šel nazaj v poslanske skupi. Ampak to bi pomenilo, da sem ali član koalicije, kar nisem mogel biti, uh-huh. ker bi sam izdal te vrednote, ker sem se vedno postavljal na drugo pozicijo. Poleg tega minister v vladi gospoda Janše nisem mogel biti, to sem tudi javno napisal in povedal, da se ne vidim v taki vladi. In seveda potem, ko sem ugotovil, da me je lastna stranka, spet rečem ne meni, ampak vse nas, ki smo verjeli neke druge stvari, ki smo jih zapisali, smo se za njih 6 let prizadevali, pravzaprav zapustila, sem izstopil.
izstopil iz stranke in tudi zapustil politični parket, ker zdaj ni bilo več nobene povezave s tim. V parlamentu bi se počutil nekako nekoristnega kot samostojni nek poslanec tam. Poleg tega pa moram povedati, se je situacija v politiki tako drastično spremenila. Namreč, to pa moram reči, no, kakorkoli se bo slišal, morda samo všečno, ampak v mojem času vodenja vlade v 4 letih smo stabilizirali politični prostor. To je bilo po dolgih obdobjih padcev vlad, smo zdržali 4 leta. Naslednja stvar. Prišli smo iz krize. Jaz sem držal prevzel leta 2014 v težki finančni, ekonomski, socialni in politični krizi. Nad nami je bila grožna trojka, te evropske trojke, ki bi nas prisilila in nam oduzela neko suverenost, ki bi nam ona finance in drugo rejala. Nad nami je bila grožna, da bomo mednarodno popolnoma pozabljeni. Nismo bili več nobenega ugleda takrat. Bili smo uboga država. In jaz vedno rečem, kadar si takole ubog, ne, takrat si plen. Ker si v krizi, si plen. Vsi so se nas hoteli polastiti, lastniti naša podjetja. Vsi, a veste, evropske druge države, pokupili bi naša podjetja, diktirali bi nam, kako moramo živeti. In zato smo mi morali se prebiti iz krize. In smo se, v obdobju moje vlade, smo garali in smo se v 4 letih evidentno prebili iz krize, spet pridobili mednarodni ugled in kar sem hotel povedati. Ne? Zdaj ne govorimo o drugih specifikah, a ne, pripeljali investicije in podobno, ne, začeli spet graditi ceste, tudi ne, sem preomenil drugi tir, pa to. Ampak, mi smo predvsem prinesli neko bolj, drugo bom rekel, bolj umerjeno politično kulturo. Ja, meni je enkrat en prijatelj rekel, ne, je rekel, Mero, ne, po 2 letih mojega vladanja, je rekel, Mero, ti se boš grozen Slovencem zameril. Sem rekel, ja, kaj pa sem zdaj spet naredil. Rekel, lej, nimajo se več o čem kregati. In res je, takrat sem bil mogoče na nek način celo premalo konflikten za mnoge, ampak tako smo lahko delali v miru. Če si pa ti skos v nekih sporih, kdo bo koga bolj z besedami prizadel, pa to, ja, takrat se pa sam s tem ljudje ukvarjajo in se premalo dela. In se tudi ne more sodelovati. In ta kultura, res, ki se je ravno začela, lete, jaz nisem v vsem svojem političnem obdobju, nobenega žalo, ne po tvitu, ne po internetu, ne v besedah. Ja, sem bil včasih oster. Sem protestiral, sem kritiziral, sem se branil, napadal, ampak ne v žaljivem načinu. In kar to se je po mojem, to se je, že takrat, ko sem vlado nehal voditi, ki je prišel gospod Čarec, je bilo novo obdobje, takrat smo mi zvesto našim načelom pod mojim vodenjem šli v levo sredinsko vlado. Tako, ko smo rekli, volivcem to bo in smo bili čvrst člen te vlade. In če ne bi ta vlada padla, zaradi po mojem zelo nepremišljene, zelo nespametne poteze, ne, tudi brez enega napora, da bi se koalicija konsolidirala, potem bi ta vlada lahko do danes, do, zdaj do aprila, delala normalno. Ne. No, ampak že v tem obdobju se je spet začelo tisto, kar rečemo prepucavanje, nekdo bo malo koga, ideološki ne, konflikti, zdaj v zadnjih 2 letih se je pa to stopnevalo do konca. Ne veste, v taki politiki res se mi upira sodelovati. Ne? Zdaj pa, ko sem jo vodil na nek način, bil vod, sem lahko diktiral neko usmeritev. Zdaj pa, kot nek samostojni poslanec bi se pa znašel v tem kotlu tega prepera. Z morskimi psi? Ja, v katerem bi bil popolnoma sam, ker stranke ni bilo več, ki bi ji zaupal. Ne? Zato sem rekel, hvala lepa, izstopam. Ne zato, ker bi, jaz sem itak nameraval nekaj dne stopiti iz politike. To ni bila nikoli moja, jaz sem šel v politiko zelo pozno. Zato, da bi Slovenijo iz krize potegnil. To je bil naš glavni motiv. Ne. In sem rekel, ko bomo iz krize ven, lahko izstopim. Ne. In sem se potem vrnil mirno lepo nazaj na fakulteto, v svoj prvotni, ta normalni dolgoletni poklic. In ja, naredil sem prav, ker nisem bil del tega, kar se je dogajalo zdaj. Žal mi je samo to in to je moja edina bolečina iz politike. Vse ostalo jemljem kot nek normalen proces. Ne? To, da so se ravno v moji lastni stranki, ti poslanci, to vodstvo stranke z gospodom Počivaškom na čelu, tako zelo, bi rekel, obrnili stran od tega, kar smo pravzaprav ves čas gradili. Ne? To je bil tudi pokop stranke, takrat je stranka umrla. Se je imela še vedno to ime SMC, to tudi po meni potem padalo, ne? Ti si ustanovil SMC, le, kaj zdaj delajo. Ja, jaz sem jih precej slišal na ta račun, tudi na nek način upravičeno, ne? Ampak ne zaradi tega, ker bi jaz kaj narobe naredil, ampak ker so ljudje to prevzeli, ki so zadevo pokopali. Zdaj so, ja. Zdaj SMC so desni, ne? Absolutno, ne? In ne gre sem za to desni. Ampak tudi način delovanja je bil škandalozen.
Lejte, oni bi morali biti v tej vladi gospoda Janša, ne? Neka mm-hmm. kritična instanca. Oni so se skupaj z drugo koalicijsko stranko, to je Novo Slovenijo, popolnoma podredili SDS-u. Ko je šlo za mednarodne, recimo, določene blamaže, ko je šlo za pritisk na medije, ko je šlo mm-hmm. za pritisk na državno tožilstvo, na policijo, na karkoli, kjer je šlo vse preko meja politične kulture, preko pravno dopustnih meja, celo to je bilo najbolj škandalozno, pravna država je bila v hudem usihanju, ne? Se je noben od teh ljudi dvignil, pa rekel, oprostite, pri tem pa ne bomo sodelovali. Ne? Eni so se pol, veste, na konc, zato da bi na volitvah lahko prestopili k drugim strankam. Ne? Gospod Zorčič, gospod Sluga, taki ljudje so potem zadnji hip bežali. Ne? Prej so seveda močno podpirali to preusmeritev, pa so pa spet zbežali ali pa hoteli zbežati na nek drugi voz ali ladjo. Eni osebi je uspelo, drugim ni, ne? Ker so bili prepoznani, kakšni so. Pa ne govorim to osebno, govorim politično. Ne? To me je pa prizadelo, res. Ker te ljudje so prišli na te položaje, ne zaradi samih sebe, da se mm-hmm. razumemo. Ne? To so si morda mislili, ne? Ampak ne? Zaradi SMC-ja. In to je pa bila neka res izdaja. No? In pač tako je v politiki, se tega je veliko, to je učbeniško. Ne? Itak. Samo, kadar doživiš na lastni koži, pač mogoče malo bolj seveda boli. Drugače je pa, zdaj seveda že nov čas, jaz se tle nazaj ne vračam, to je bilo zdaj le zato, kako klepetava. Zdaj tako. Živimo naprej, zdaj je nova politika prišla, zdaj moramo gledati naprej. Ne? Se strinjam. Greva dalje, zopet hvala za donacijo Slo muzika in Emilija Majer sprašuje, kdo so strici iz ozadja? Oziroma bi lahko rekli, da ima Slovenija globoko državo. Zdaj, ko niso več v politiki, pa moje lahko malo bolj sproščeno govorijo o tem. Ne, se sem že prej o tem govoril. Torej, strici iz ozadja, to je nek... A so te Dragokos in taka imen, Kučan? So ljudje dejansko, pa ne bi šlo po imenih, okay. Ampak ljudje tega ranga, bom rekel, ki so bodi se nekoč bili v politiki ali ob njej, ali imajo močne druge kapitalske vzvode, ki vplivajo na nekatere politike v prvih vrstah. Ali pa vplivajo na medije, ki potem vplivajo na politike in tako. Taki ljudje obstajajo, so vplivni ljudje. Ne? Zdaj, jaz domnevam, da strici so na vseh polih političnega spektra, največ, kad se govori o teh levih stricih, a ne, še z prejšnjega sistema. Je okučeno najbolj. Tudi, bom rekel, na desni strani povsod so ljudje iz ozadja. Zdaj, seveda, omeniti enega ali dva, za katerega jaz mislim, da sodi v to kategorijo, lahko delam krivico drugim. Krivico narekovajo, ne, v dobrem ali po slabem. Dejstvo je, da je to nekaj, kar tudi poznajo v drugih državah. Seveda, imaš veliko ljudi, ki delujejo lobistično, interesno iz ozadja. Jaz bi rekel, da mnoge od teh ljudi bi pozval, da če imajo kaj poguma, ne stopijo naprej. Mm-hmm. Se eni tudi so take, eni so tudi, ki potem izjavijo, ne, povedo kaj, ampak eni so pa, pravzaprav, oprostite izrazu, precej strahopetni. Ne. A veste, to zame ni neka drža. Ne. Mm-hmm. Če vplivaš na najpomembnejše državne zadeve, pa se skrivaš. Ne govorim o tem, če vplivaš iz ozadja, pa se pač ne siliš naprej. Ampak, če te nekdo identificira, ti pa zanikaš ali pa se skrivaš, to pa bi rekel neka drža, ki je pravzaprav lahko vprašljiva. No. Ampak vsak tukaj za sebe, ki je, se pravi, niso vsi takšni. Dejstvo je, da lobi, klani, povezave v politikah so posod. Ne? Je samo vprašanje, kaj je recimo SMC, ko sem jo vodil, ne? Mi nismo imeli nobenih teh starih povezav. Mi smo želeli nove narediti med sebojne, ampak tako je pozitivne za državo. Zdaj, žal nam tukaj ni prav veliko uspelo, to moram reči. Te stari klani ali pa interesne skupine so zelo močne. Mm-hmm. Tukaj bi rabili več časa, žal nisem dobil za to še enega mandata, ker lejte, v 4 letih je zelo težko preokrenuti državo še posebej, ker smo morali biti prve 2 leti pa pol izrazito osredotočeni na protikrizne ukrepe. Mi smo morali splavati iz krize. Ne? Potem v zadnjem letu je pa že delaš še kar moreš, ampak ne, rabo bi še eno. Tlejte recimo primer, ne drugi ter. Mi bi lahko že mi gradili drugi ter. Mi bi lahko gradili 3. razvojno os. Mi smo vse pogoje za to ustvarili, smo se zelo trudili. Pa nam je mandat oziroma tiste referendum je to preprečil. Sej pravim, hvala Bogu, da grejo te projekti naprej. In zato čestitam vsem naslednjim našim, ne, in tudi zdaj upam, da šlo to naprej, da to peljejo. Ne. Ampak seveda ne,
tisto, kar smo mi naredili, se ni potem videlo nazven toliko, ker je en mandat bil prekratek. Mm-hmm. So pa tudi zelo zanimive zadeve, poglejte, ne, v mojem času, ne, in to kaže, kako so bili mediji pravzaprav, pa rečimo kar direktno pristranski, ne, nas so iz dneva v dan, pa govorim iz dneva v dan, ubijali glede čakalnih vrst v zdravstvu, glede tega. Uh-huh. Ko je prišla naslednja vlada za nami, so se čakalne vrste daljšale. Aha. Situacija je bila še slabša, marsikaj. Ampak ne bilo pa presnega. Nobenega poročanja, tu pa tam, enkrat ja, ja, ja. Malo, to popolnoma se mrilo. Ne, tudi zdele. Ne. Ampak seveda, mi smo se lotili drugačnih javnih razpisov, mi smo nehali dajati tiste koncesije nezakonite ali pa sporne in tako naprej. In to je povzročil revolt, ki je povzročil potem seveda pritiska. Ne. In to so te politične zgodbe, igre, ki jih moraš pa sprejeti. Ne. In vsak pač potem jih presvoja na svoj način. Kaj pa ta, kaže Economic Forum, ki ga vodi Klaus Schwab, to kaj spremljate? Ne. Ne. Mislim, vem, zakaj grem, pa kde bi prav ekonom, pa vi povejte, kaj vas konkretno zanima. Zelo malo tudi sam vem, ampak koliko sledim in to, mislim, da so to zelo nevarni ljudje, ki imajo, bom rekel, ogromnih niti v rokah in kontrole, ne. Ja, zdaj težko bi sodil takih, a veste, interesnih skupin. Se pravi, ogromne informati, tako, ogromno, kar je res, kaj ni, ne. Tako da, jaz imam samo eno načelno stališče, ne. Dajmo si želeti in se trudeti za vse, kar koristi državi in državljanom, ostalo pa zavračajmo, ampak to je zdaj načelno. Ja. Pa treba od primera do primera, ne. In tukaj ne maram dati nekih pavšalnih ocen, ko imaš platno in škarje v rokah, takrat pač vidiš, kaj lahko narediš. Ne. Nekaj zmoreš, nekaj tudi ne zmoreš tako, ali včasih tudi nikoli ne, ker so prehudi interesi. Vendar je nekaj res. Ne. V kozmosu, ne samo v družbi, v naravi, v družbi posod, pač je neka slika svetlobe teme, in yang, ne, dobro, slabo, lepo, grdo, ta dvojnost obstaja. Zdaj seveda, če si na višji duhovni ravni ali pa globli, jo lahko tudi presežeš. Ne, takrat, ampak pustimo zdaj to, ljudje smo v poprečni, na poprečni ravni taki, da vidimo to črno-belo igro, ki pa v resnici ni črno-bela. In tudi ni siva, eni rečejo, svet ni črno-bel, svet je siv. Ne, to je zelo depresivna slika. Svet je v resnici mavrica. In zdaj seveda v tej mavrici mnen, v mavrici interesov, v mavrici, ne vem, živalstva, človeških želja, vsega tega, ne, se pač vse dogaja. In odločitev vsakega od nas je, na kateri del mavrice se navežeš. Na um bolj lep, prijeten, ali na um bolj negativen. Vsak si izbira svojega gospodarja v sebi, slabega ali dobrega, ali pa v politiki in tako naprej. In zato je pomembna neka izobrazba ljudi, da bodo bolj razumeli politiko, ker recimo v Sloveniji je en ključnih problemov negativna kadrovska selekcija. Mi se ne izvijamo iz te negativne spirale. V politiko prihajajo novi obrazi, ampak vedno znova se ugotovi, da so mnogi pravzaprav potencialno slabši, kot bi pričakovali. Ne? Morda obetajo, govorijo veliko, ampak ko se izkaže, so dostikrat nič boljši od prejšnjih. Ne? Ali pa predvsem ne pustimo zraven dobrim, tudi govorim na nivoju stroke, javne uprave, sostva in tako dalje. In kaj se zdaj zgodi? Ne? Po tolikih letih tega negativizma v politiko seveda pametni, sposobni ljudje več ne želijo. Ja, res. Jaz sem imel silne probleme, kako privabiti v svojo stranko, ko sem jo še ustanavljal, govorim, ne? Ko še nismo bili zmagoviti, ne? Ko smo imeli civilno družbo in kako privabiti potem, bom rekel, ja, v politiko nasploh kvalitetne ljudi. Vsi so, mnogi so mi rekli, ja, mi te podpiramo, mi ti bomo pomagali, ampak iz ozadja. Ne? Ja, ja. Ne? Odgovornost pred, iti v prvo vrsto, to manjka. Razumem, da si mnogi ne želijo. Tudi jaz imam zdaj velike zadržke, da bi se kadarkoli vračal, ker te tako, to je tako, kot bi te polil z blatom, ko stopiš v politiko. Ja. V hipo, pa si krivo, ne. Ne? In seveda si noben ugleden gospodarstvenik, intelektualc ali kdorkoli, ne, nek privatnik, karkoli ne želi zdaj v politiko, ne, kjer bo zaslužil bistveno manj, delal bistveno več. Oblatlega bolja. Ja. In to je zdaj en problem družbe. Mi bi vsi radi boljšo politiko, tudi bolj pošteno, manj koruptivno, karkoli, ampak kako dobiti tja ljudi, ki bodo to uresničevali? Ja, vprašanje za milijon evrov.
še več. Ja, mi se strinjajo. Deva zaiti malo na novega oziroma aktualnega predsednika vlade in to je dr. Robert Golob. Kako gledate na, na Goloba? A mislite, da lahko Golob karkoli spremeni? Seveda lahko. Ne? Vsak predsednik vlade kaj spremeni. Tudi na dobro in pa tudi včasih kaj ne uspe. Ne? Če govorimo, da spremeni na pozitivno. Na pozitivno. Lejte, se tudi gospod Janša ali pa gospod Čarec ali pa jaz, vsak je neki pove, gospa Bratuška, kdorkoli Pahor, vsi smo delali tudi kaj pozitivnega, kje nam kaj ni uspelo, kje so bile napake. Tudi jaz sem naredil kakšno napako ali pa česa nisem naredil, kar bi danes mogoče bolje znal ali pa bi z neko drugo ekipo lažje. Ne? Gospod Golob ima zdaj veliko priložnost, ker je dobil zelo čvrsto večino v parlamentu. V parlamentu je zelo malo strank. Če bo koalicija držala skupaj, opozicija nima nobene šanse 4 leta, da bi jo zamenjala. In zdaj je res velika odgovornost na koaliciji. Obljub so dali zelo veliko. Za mene tudi mnoge zelo perspektivne, take zelo obetavne. Vsi si jih želimo, malo me je strah, da je teh obljub kar preveč. Da so nekatere, malo bi rekel, preveč narazen vsaka sebi, kaj ti ali bo dovolj denarja, ali bo dovolj uskladitve znotraj koalicije, to bomo še videli. Ampak v tej fazi je predvsem pomembno, da smo presekali neko obdobje, ko smo pravzaprav na ravni pravne države, na ravni nekega zaupanja, tudi razkola družbe drveli v negativo. Če smo imeli tudi neke uspešne pokazatelje v tem času, ne? Nismo bili samo neuspešni, no tudi marsikaj bili dobri, ampak te ključne zadeve, ki sem jih omenil, so zelo slabo kazali in zdaj tukaj je nastal nek preobrat, neko novo upanje. Ta hip komentirati, a so dobri, a so slabi, a ne bi bilo nekorektno. Zdaj treba te vladi pustiti čas in prostor, da se dokaže. Jaz jih želim vse najboljše, ne? Tudi gospodu Golobu sem že čestitev na razne načine, torej nisem se še osebno srečal, ampak jasno preko medijev in podobno. In čas bo pokazal, kje smo. Ugodna okoliščina je ta, da sprejemajo, da prevzemajo vlado z močno ekipo. Ne govorimo o posameznikih, govorim o številu poslancev, ki to podpira. Ne? Prevzemajo v času, ko ni neke hude krize, denarja dovolj, fiskalno pravilo še vedno ni nujno treba uporabiti. Se pravi, imajo zelo veliko manevrskega prostora, da zadeve pokrenejo naprej. Ne? Po drugi strani jih pa lahko čakajo hudi izzivi. Ukrajinska vojna prinaša hude izzive, ne, ne samo varnostne, tudi ekonomske, finančne, energetske sploh, te sledijo. Vse se že dogaja. Potem imamo, draginja se povečuje, ne, inflacija je tukaj. In potem še, bom rekel, te velika pričakovanja, ki jih je zdaj ustvarila ta množica obljub oziroma ta nov zalet, to je pa zdaj velika teža na vladi, ne. In gospod Golob bo seveda imel tukaj veliko dela, veliko odgovornost skupaj s svojo ekipo in zaželimo jim pač, da bodo dobro in uspešno delali, kot sem rekel. Ja, bomo videli, kaj nas čaka. Ja. Deva zdaj tako eno malo stransko vprašanje, ker sem se ga spomnil. Če bi bili vi zdaj trenutno predsednik vlade, a bi lahko tako samostojno prišli na stream ali bi obvezno mogli priti v spremstvo varnostnikov? Obvezno v spremstvu varnostnikov. Kje bi pa ona dva zdaj tukaj bila? Lahko bi tudi zunaj čakala. Moram tako povedati, ne? V Sloveniji, dokler je varnostna situacija tako dobra, kot je. Moramo potrkati, zaenkrat smo res zelo srečna držela. To nam tujci vedno povedo, smo diplomati in drugi, ki so kaj živeli, kako mi tu živimo varno še vedno, kljub seveda temu, da se na momente tudi kaj slabša. No, zaradi tega, ne, tudi premijer, torej predsednik vlade, ki mora biti stalno varovan, ker to je prav tako, ne. To je protokol. To je protokol, pa bom pojasnil, zakaj. Ampak seveda so lahko varnostniki tudi malce bolj na distanci. Če preve, oni bi prišli že en dan prej k vam. Aha. Oni bi že en dan prej tukaj, da bi celo lokacijo preverili, pogledali, kdo so sosedje, pogledali prostore, videli, kje so izhodi, če bi bilo treba na hitro ven odpeljati varnostno, kje je lahko kakšna nevarnost. Z vami bi se pogovorili, vas bi varnostno preverili, vašo soprogo, tudi vašega psa, ki je tak drobčka, zato ni varnostno nevaren, da pa liska, ne. Lisa, ja, skriva. Ja, psička, ne, tako. No, ampak, da se neham šaliti, ne. Ja, seveda, čim je pa situacija druga, da sem se recimo gibal na tržnici, ko sem se recimo po zelenjavo ali pa karkoli, ali pa v nekem, na nekem, ne vem, dnevi cvetja, ne, tam v Nalaškem, tam te pa spremljajo bolj blizu,
so pa bolj ob tebi, ker se zavedajo, da lahko pride do kakšnega neposrednega kontakta, kdo je mogoče malo preveč popil, mogoče kakšen jezen državljan. Ne? Čeprav jaz nikoli nisem imel kakšnega problema, da bi me kdo ogrožal. Ko greš pa v tujino, je pa stvar še bolj rigorozna odvisno od države. Ne? Če si v rizični državi, kjer so varnostne zadeve slabše, potem te njihova in naša varnostna služba še bolj čuva. Skratka, to so te zadeve, no in če še, kaj sva imela še nekaj, se rekel, ja, to hočem povedati, ne, to je zelo pomembno. Ne. Seveda, včasih ne, je to zelo utesnjujoče. Ne. Jaz sem bil zelo hvaležen mojim varnostnikom, pa prav sem. Se komunicirali, kaj se pogovarjate? Zelo dobro, oni so izredno profesionalni. Okay. Če sem želel, so komunicirali, če nisem želel, so me postili pa to na so... Ja, so zelo usposobljeni ljudje za vse te naloge, pa so li zelo prijetni. Pomagali razumevajoči. Ampak nekaj je, ne. Jaz sem bil tudi povedal njih korekten. Če me zdaj problem, ko si ti predsednik vlade, sploh, ne, ali pa države, ali pa državnega zbora, ti nisi več sam svoj. Če je mestna sprehod, pa se mi nekaj zgodi, recimo, da padem, da se poškodujem, pa da sem brez varnostnikov, je država v tistem momentu brez vodja, brez voditelja. Aha, ja, to je lahko zelo sodno. Razumno. Kaj, če mi kdo kaj naredi, recimo, dobro, tam verjetno se je zelo mehno, ampak gre za banalne zadeve. Se odpeljam z avtom nekam, to je zelo neodgovorno, če nimam spremstva, jaz se lahko zaletim, se poškodujem. Lahko 9 ur, en dan ne bodo vedeli, da ni predsednika vlade. Ne? Da ne govorim o resnejših zadevah. Se pravi, tudi jaz sem ofer odnos do njih, nisem jim ubežal nikoli zares, se bi kdaj lahko, veste, rekel, bom pa malo frarje, pa jim pobegnem. Ja, ja. Ne, nisem želel tega. Je pa res, da včasih, no, zdaj lahko povem, če sem šel recimo travo, bom pokusiti okoli hiše, jih nisem obveščal, da bi takrat prišli, ker sem je zdel brez veze, oprostite izrazo, da me tam čuvajo varnostniki, ki so travo. Ampak, a veste, že ko greš v trgovino, ne, je pa tudi zato treba, ker če te ljudje vidijo, je pa reče, a ni to predsednik vlade, kaj pa ta tle sam počne, ja, ja. A nima on nekaj varnosti in se bo to razširilo, bom izpadel neodgovoren. Tako da to je zelo kompleksna situacija. Imamo pa dobre varnostne službe, kar se tega tiče, jih moram pohvaliti, vsaj kar sem jaz imel izkušnje. In ja, ni pa, kot rečeno, v Sloveniji to nek problem zaenkrat. Sem pa doživel v kakšni državi ali pa kje pač tudi, kaj to pomeni res. Sploh veste, kar sem delil tuje državnike, ne? Recimo, ko pridemo organizacije Združenih narodov na letno srečanje skupščine, ne, tja pridejo vsi, največji diktatori, najbolj osovraženi politiki, kako te varuje, ne, eni imajo tudi po 70 varnostnikov, ne, eni tam spuščajo svinčene zavese, ko grejo z avto, da jih ne bi ostrostrelci ustreljali, so zelo različni režimi, ne. Kaj pa ministri morajo tudi prav tako imeti varnostnike? Ne vsi. Torej, obrambni minister, okay. Minister za notranje zadeve, zunanji minister. Okay. To so ta državotvorna ministrstva. Vendar gospod Janša je uvedel nekaj, kar je bilo pa res po mojem pihanje na dušo koalicijskim partnerjem. On je uvedel varnostnike za podpredsednike vlade. Kar oprostite je pa res bila nepotrebna stvar. No, ne bomo uporabil bolj grobe besede. Ampak jaz mislim, da je malo na ego tem ljudem, ki so potem to koristili po tipu, ker so to seveda z veseljem sprejeli, ker eni imajo to blazno radi, ne, da so, se razumete, bolj pomembni. Razumem. Jaz te potrebe nisem nikoli, zato mi je to malo, bom rekel, smešno, no, ampak v redu, vedno se da vsaka stvar utemeljiti, jaz mislim, da podpredsedniki vlade ne rabijo, je pa res, včasih, če so lahko zadeve nevarne, se tudi kakšnemu drugemu ministru lahko dodeli varovanje, če je ogrožen. Če pa ne, pa seveda je prav, da smo tukaj minimalni glede tega, ker je Slovenija, glede, bolj ko bomo na tej strani spodbujali neko pretirano skrb, varnost, bolj bomo vlekli na se to negativno energijo, ker podobno pač privlači podobno za to. Ja. Ja. Se pravi, ko ste šli na dopust, ste mogli obvezno iti z varnost. Tudi, ja, to je bilo zelo zanimiva izkušnja. Gremo zdaj še pripraviti donacijo, potem imamo še nekaj vprašanj. Se nam bom le modi, ne? Ne še. Slo muzika, hvala za donacijo. Kako on vidi trenutno stanje v svetu globalno? Rusija, Kitajska, ZDA. Podobno vprašanje sem imel tudi jaz, tako da ja, deva zdaj malo pokomentirati to vojno, ki se trenutno dogaja, Ukrajina, Rusija. A mislite, da je Rusija tukaj res edini agresor? Ja,
Stvar je kompleksna. Nikoli pri teh igrah z vele silami in ko je žrtva pač neka mala država, bodi si Sirija, bodi si Libija, zdaj Ukrajina, Afganistan, karkoli, ni samo enega krivca. Je pa res, da se moramo odločiti, ko prije do vojne agresije, kar je Rusija nedvomno zagrešila, kako bomo recimo v Sloveniji, v Evropi na to odreagirali. Jaz mislim, da je apsolutno nesporno, da ne smemo pristati na take agresije, ki pomenijo kršitev mednarodnega prava, poseg v suvereno državo, tudi kršitev človekovih pravic in tako dalje. Tako da jaz osebno sem na stališču, da je treba obsojati rusko agresijo, se zavedam, da je tudi prav, da je treba neke sankcije izvajati, tudi stroge. Včasih obžalujem, da nas v takih momentih malo predalec zanese, recimo, jaz bom tako rekel, na kulturnem področju ali športnem, včasih bi bile lahko sankcije nekoliko milejše. Rešim. Športnikom in invalidom, veste, nemogoče tekmovanja, ja. Ali pa tudi morda drugim. Rusom so prepovedali na Euroviziji. Naprimer, ne? Ali pa veste, da potem prepoveduješ na nekih univerzah, da govorimo o neki tudi državi, branje ruske literature, pa to, ne? To je res, bom rekel, pretirano, to je neka... Rekel, neka skrajna reakcija od prizadetosti ali kakršnakoli jeze ali podobno. No pa če jim zdaj na analitiko. Ne? Seveda, Ukrajina je specifična država. Nekoč članica Sovjetske zveze in mi vemo, da gospod Putina ne, od leta 91, ko je Sovjetska zveza razpadla, goji osebno bolečino, da je Rusija se pomanjšala. Prej je bila to ogromna velesila s 15 republikami, tudi z Belorusijo, Ukrajino in tako dalje. Danes je samo Rusija, s pol manj prebivalstva. In ta ideja o veliki Rusiji ne, ni v Putinu nikoli zamrla. Jaz osnovni razlog za to, kljub vsem ostalim, ki jih lahko še omenim, vidim prav v tem imperializmu. Vrniti se nazaj k veliki Rusiji, podrediti si te sosede, in seveda se s tem tudi zavarovati malo bolj proti NATO, paktu in podobno. Tako je. Zdaj torej osnovni razlog, zato je po moje imperializem, kar je negativno. Deloma razumem to rusko obrambno držo, kaj ti oni pravijo, tako sem tudi se osebno z njimi pogovarjal, recimo s premijem Medvedjevem in kot vanja, ko je bil na obisku v Sloveniji, kako bi se vi predstavljali, da bi na svoji meji NATO, ne, z raketami, z vsemi temi, da bi ve rekel. Ne. Seveda je to res. NATO se približuje Rusiji, če bi Ukrajina vstopila v NATO, ampak tukaj treba še na drugo vprašanje zastaviti, ki ga pa ne opažam, da bi ga zastavili, tudi te, ki so zelo analitični, ne? Je kako se pa ne Evropa počuti, ko ima Rusijo na svoji meji z največjim jedrskim arzenalom na svetu. Se pravi, vse gre v obe strani. Ne? Ja. Kako se počutijo baltske države? Lejte, mi imamo v Kaliningradu, to je sredi tega severnega dela Evrope, ne, o Poljski, Nemčiji, ne, Finski, tam blizu, imamo rusko enklavo, torej, ne, del ruske države, kjer je domnevno tudi jedrsko orožje. Hočem reči, to je en del. Drugi del je sveda ta. Ukrajina je sama zelo razpeta med tem proruskim delom prebivalstva in tem proevropskim, da tako rečemo. In sveda te oranžne in druge revolucije niso koristile te zadevi, kajti Rusi so se nekateri tako v Ukrajini počutili nekoliko ogrožene ali pa tudi upravičeno ogrožene, so tudi bili deloma, ne tako, kot se želi z ruske strani predstaviti, ampak nekaj tega je bilo, tudi imamo nekaj nacistična tam gibanja, to zadešljivo ne prispeva k zadevi, to je podobno kot ti naše varde in podobno, kar je neprijetno, ali te to ima skoraj vsaka država, ima nekaj tega. Ne. Zdaj seveda, ne. Tle so bili še drugi motivi. Jasno, da tudi verjetno ZDA, Velika Britanija, torej Združeno kraljestvo in druge države, so v Ukrajini prikrito, ne, obveščevane in tako dalje prisotne. Ne, tako kot je Rusija prisotna, posotne. Ne, to je jasno. In seveda je nesimpatično Rusiji, da tudi te države spodbujajo to prorusko razpoloženje, naj se Ukrajina torej odmakne od Rusije, ne gre v Evropsko unijo in predvsem v NATO. Potem seveda gre za vprašanje pozicije v svetu. Rusija je s tem tudi pokazala, Putin bom bolj rekel, no, ker tukaj govorimo bolj o Putinu, tako, o njegovim, tem so mišljenikih, kaj ti ruski narod je ta hiptalec svojega voditelja. Ne. Zato tudi sem nekoliko bolj prezanestil do Rusov kot takih, čeprav je veliko tudi tako mislečih, ampak ne toliko v resnici. So pa zdaj ideološko popolnoma indoktrinirani, ker nimajo, imajo medijsko blokado. Oni slišajo samo eno resnico. Ne. No, šlo je zdaj tudi za to, ne. S tem je Putin pokazal, da je Rusija kot velesila še vedno živa.
udaril je po mizi, bi rekel, glejte, nista samo ZDA pa Kitajska, tudi mi smo še vedno tukaj, nas morate resno imati. Se pravi, malo averzije proti NATO, da se jim približuje, malo postavice na svetovni parket ponovno, potem tudi kot energetska sila se spet izpostaviti, lejte, mi imamo le energijo, ne morate z nami takole ravnati, ne, in tako dalje. Skratka, zelo mešana situacija. Ampak moram pa reči, na koncu vedno, ko vse to pretehtam, ne, in mi vemo, da tudi Zahod, ne, je marsikaj že naredil, ne, na tem svetu, kar ni bilo vse niti najmanj ne v redu in tako naprej, ampak tako, ko smo obsojali Vietnam, ne, ali pa kaj podobno, moram tudi tukaj reči, da agresija je nedopustna in, pardon, trpljenje teh ljudi zdaj je tam neznosno. Ne nazadnje tudi ruskih vojakov, ampak predvsem pa Ukrajincev. Ne. In tako kot mogoče premalo, da se vrnem nazaj, ne, je tega trpljenja veliko po svetu, ne, pa pozabljamo. Ne. Ja. Moramo tudi zdaj reči, v Ukrajini stop vojni, stop agresiji, ne, in narediti vse, da se neha. Žal, se še ne bo hmalo nehalo. Žal, je to ena resna grožna svetovnemu miru. Ker, če naredi Zahod ali pa Vzhod, kdorkoli eno malo premočno potezo, ne, napako, lahko pridemo do svetovnega spopada. To je zelo nevarna igra tukaj, ta vojaška. In zato je treba biti izredno, izredno previden in seveda strah ni neutemeljen tistih, ki pravijo. Ne. Je pa res, da je to tudi tako. Ne. Zdaj že malo to pada iz fokusa. Ne. Žal, vse to ni prav. Ne. Ampak najprej so mediji, prve dneve so napolne, vse prav. Zdaj že malo so druge teme. Ne. Opeče koze. Zdaj se samo spomnim, ko sem bil še zunanji minister. Ne. Nekaj mesecev je bila Venezuela absolutno dominantna tema. Ja, res je. Zajemne smo se zelo prizadevali. Tudi hvala lepa, bom rekel, civilni družbi, ki me je takrat spodbudila, da smo se potrudili, da smo Evropo predbudili glede Jemna, da smo usmerili pozornost tja, kjer je bila ena največjih humanitarnih katastrof. Ampak tam je še vedno tako. Samo kar naenkrat se nič ne poroča. V Venezueli, a mislite, da je zdaj nekaj bistveno bolje. Ne? Da ne govorimo o Afriki in Afganistanu. Se pravi, tukaj je ta krivica svetovna pač vedno na nek način podana. Zato je tako pomembno, da se voditelji skušajo to, da skušajo to korigirati. Ja. Da ne pozablja na tiste dele sveta, kar rabijo pomoč. Ja, tukaj se dogaja tudi ta, bom rekel, diskriminacija. Recimo kanali so začeli barvati svoje logo, te v barve Ukrajine, v barve Sirije, Palestine in tako naprej, pa ne noben takrat. Pa še vedno se to tam dogaja. Ja. Ampak so, ker so kao Evropejci, ker je to bliže nam, njih pa po domače povedano Kurz gleda, ampak lih tako umirajo ljudje, lih tako se je vojska in tako naprej. Ne. Ja. Tukaj ljudje smo nekoliko, ne, sej do neke mere moramo razumeti. Ne. Človek je vedno, filozofsko gledano je vedno srednje razsežnostno. Se pravi, mi ne vidimo neba, pa vsega pa ne gledamo mravljic. Ne. Mi vedno vidimo to, kaj je vmes, to, kar nam je najbolj blizu. V svetu je pa tako in v politiki in v družbi, a ne, če moraš nekomu pomagati, ali pa si sočuten, ne, ja, prvi, ki je ti je najbližji. Ja. Družina, sosed, ne, nekdo iz tvoje države. Zdaj, če te nekdo spomne na revne v Indiji, v Afriki, kjerkoli, ne, ojoj, se res, ne. In mnogi Slovenci bodo pomagali, ker Slovenci smo zelo solidaren narod, ja, se to nas prebudi. Po drugi strani je pa tako, ne, da pa tudi, zdaj, če moraš se vprašati, ne, a bom dal več pomoči tja nekam na Madagaskar, v Afriko, ali mogoče tamle sosedu, ki je prav tudi bogi, ne, otrok bolan, karkoli. Ne. Ja, nekako je logično, da prvo storiš najprej nekaj za najbližjega, potem pa to širiš naprej. Je pa treba ohranjati ta univerzalni pogled. Tako, to sem želel tako izpostaviti. Kaj pa recimo Zelenski, ne? Recimo Zelenski, ogromno ljudi ga vidi kot heroja, kot ne vem kaj, ampak on recimo je prepovedal, mislim, da 11 strank iz opozicije, ne? Da ne smejo sodelovati in delati. Pa bolj so prišli tiste pandorine listine ven, da v davke utaja in tako naprej. Ne? Kako vi komentirate to? Oziroma demokracija, ampak demokracija, če ti prepoveš opoziciji, ni demokracija. Ne? Kako vi komentirate Zelenskega in njegove poteze? Ja, torej, zdaj seveda najprej v pozitivnem smislu. Zdaj, kot se zdaj pač kot vodja svoje države zoprstavlja agresiji, tukaj ga treba seveda pohvaliti, mu zreči neko priznanje za pogum,
za pravzaprav odločnost. Ne, ker takega voditelja rabi država v stiske. Ne. To je nesporno, da se je tukaj izkazal. Zdaj pa seveda, jaz nisem zelo natančno spremljal njegovega vzpona na oblast. Bil je malo nenavaden, tudi vem, da se je povezoval celo z nacionalisti. Tako, to je bilo pač nek kompromis. Ne. In vem, da ni bil prej politik, da je bil pač igralec in tako dalje. Vendar, nekaj bom pa povedal. No. O tem sem mogoče malo premalo razmišljal. Zdaj, Ukrajina je zelo koruptivna država. Ena najbolj, najbolj na svetu. Ne. Se pravi, to je tudi država, ki težko pričakuje članstvo v Evropski uniji zelo hmalo. Zdaj, ko je vojna, bo še težje. Ampak ne glede na to, vse bomo imeli zno partnerske odnose, kakorkoli. Se pravi, v taki državi je še težje ostati čist, da tako rečem, kot v nekih drugih. To je objektivno. Vendar, kaj je mene tukaj nekoliko presenetilo? Če si ti odgovoren za svojo državo, ki grozi vele sila. In Rusija je Ukrajini grozila večkrat. In na zadnje so bile že enote, te paravojaške, pravzaprav proruske, ne, v Donbasu pa Lugansku, ne, že nekaj časa, da ne govorimo o aneksiji Krima. Ne. To je že itak Rusija si prilastila. Zdaj se da v taki situaciji, če imaš, uprostite, bom zelo direkten, malo občutka za politično realnost, moraš ti vedeti, da ne smeš tega velikega soseda dražiti preveč. Ja. In zdaj, če ti njemu govoriš, gremo v NATO, gremo v Evropski, ne maramo Rusov, da tako reče. Ne? Ja, to, oprostite, to je draženje. Seveda. In če ti ta sosed pravi, zdaj pa poglej, zdaj pa konec šale, zdaj bomo pa na tvojo mejo pripeljali svoje enote. Urimo se, grozimo ti, nehajte s tem. Ja, en politični občutek je tukaj manjkal. Ker seveda, NATO ne bo rekel, ne, lejte, grozijo vam, ne pridete k nam. Ne. Tudi Evropska unija ne bo zdaj zaradi tega rekla, lejte, Rusi vam grozijo, zdaj pa ne boste postali članice Evropske unije. To je presoja države zase. Oni bi morali realno oceniti, kje so na tej poti. Ali jih lahko NATO sprejme, takoj, nemogoče, niso bili pripravljeni. Ali jih lahko NATO sprejme medse zdaj, ko so napadeni? Ne, ker bi bila svetovna vojna. Zato bi bilo treba to oceno prej sprejeti. Kje smo? Kaj zdaj to pomeni ta ruska grožnja? In zdaj, lejte, lahko je biti pameten. Ne? Še posebej zdaj le general po bitki, oziroma če to pri spodobi govorim. Ne? Ampak verjetno neka, kako bi rekel, nek razmislek o vsaj začasni neutralnosti, o nekem, bi rekel, neki zamrznitvi tega silnega približevanja NATO, bi morda omilila ta ruski pritisk, to rusko jezo. Ali pa bi tudi Rusija dozela del tega argumenta, ki ga je Putin veselo uporabil potem. Ne. Tako da tukaj se mi zdi, da je bila politika nekoliko preveč optimistična, bom lepi za vas uporabil, mogoče premalo modra in je dala Rusom na pladnu en del izgovora, ker ruski izgovor ne drži. Za agresijo ni izgovora. Ampak omogočila je, da imajo še en argument več na pladnu, ne. Vse te so itak hote zbežati v NATO in potem nam groziti na naših mejah. Ne. Tako da, dej, se pravim, dvorezni meč. Vse skupaj je zelo kompleksno. Ja, ker to pa je, da je to zelo nevarna zadeva in da upamo samo lahko to, da in moramo paziti, da bo pomaga, da se bo to čim prej končalo. Ja, ker recimo potem je tudi tisti, dajmo reči, ja, ne dajmo reči, je tisti pokol iz 2014, ko so Ukrajinci dobesedno na živo zažgali proruse in tako naprej. Ne. In to je potem ping-pong. Sem tudi v enem videu povedal, da ZDA in Rusija so uporabili Ukrajino kot za neko mizo za igranje ping-ponga. Ne. In tudi, veste, če ne bi... In najebejo pa civilisti. Ja, je pa nekaj, ne, če ne bi Ukrajina zdaj se tako hrabro branila. In tudi uspešno, tudi s pomočjo Zahoda, kar je zelo transparentno, na način se orožje se deklarirano javno tja dostavlja in verjetno še kaj. Ne. Potem bi, po mojem, ta ruski stroj, ne, Ukrajino pregazil in bi šel morda še korak dlje. Ja. Tako da zato je zadnjič nek finski intelektualc lepo povedal tudi za naše medije, da se pravzaprav na nek način tam bije zdaj bitka tudi za neko Evropo, da obstane ta demokratična Evropa, kakorkoli toliko skupaj, ne? Da je ne prizadane ta veliko agresija, ki prihaja iz vzhoda. Ne? Jaz upam, da zmaga mir in to je to. Se strinjava. Absolutno. Deva zdaj, pustiva zdaj vojno, ja. Ker če ne lahko govoriva do jutri, deva zdaj malo mimo ukrepov. Oziroma ne mimo ukrepov, deva se dotakniti ukrepov. Ne? A ste se ob kakšnem ukrepu za koronavirus?
iz srca nasmejali in se rekli, o, Marija Sveta, kaj je pa zdaj to za ena nebuloza. Ja, pa sem se pri kakšnem res celo malo nasmejal, v bistvu se nisem nič dosti smejal, ker sem bil bolj tudi zaskrbljen, kam ta stvar gre. Žal mi je bilo, ko so ljudje umirali in bili hudo bolani, eni ne imajo hude posledice, tako da jaz sem predvsem razumel, da tako kot ostali, da je Evropa, moramo tudi mi ukrepe sprejeti. Jaz sem bil še minister, ko se je kriza začela. Okay. In sem še nekaj tednov zelo se trudil, da smo neke prve korake v te smeri, ampak jaz sem bil zunanji minister, ne, naredil. Ne, predvsem, ne bom zdaj razlagal, predolga zgodba, skratka. Ne, okay. Potem je prišla vlada gospoda Janša in normalno, v taki krizi, tako kot ostale evropske države, treba sprejemati tudi izjemne ukrepe. Razumem, da ga tukaj vlada tudi polome, tudi druge vlade so ga, greš malo predaleč, se loviš, ne, iščeš pravo mero. Ampak, a veste, da nima recimo, če se prav spomnim, a je bilo neko maše, nošenje mask v naravi je bilo nekaj časa. Je bilo, ja. Na 3 metre predpisan. Potem, da nima, to je bilo res malo, oprostite že, no, komično. Potem, da nima te prepovedi gibanja z občine v občino. Te niso bile dobro domišljene. Tudi kasneje smo, lete, nekaj malo. Tisto leto, ko so bile, ne, je bilo milejše, kot recimo lansko jesen pa zimo. Pa lansko jesen pa zimo smo ljudi hodili v lokale. Res. Vse je bilo odprto, delali se je, podjetje so dela. Eno leto nazaj pa, ki je bilo manj hudo, so bile občine zaprte. Pa bi tudi razumel, da se je to do neke mere naredilo. To so bili težki časi za presojo. Ampak gledajte, kaj je bilo. Prvič, kaj je bil ključni problem, je bil ta pravni problem. Vlada je to delala rokohitrsko, brez pravih pravnih podlag, z odloki, brez vega konsenza v parlamentu in to je sliko, bi rekel, še poslabšalo čeh državljanov. To ni bilo korektno. To ni bilo tudi fair do, bi rekel, ljudi, a ne? Predvsem pa je bilo z vidika pravne države nedopustno. Drugič. Protiustavno tudi. Poglejte, ene občina se zelo razlikuje od drugih. V enih imaš naravo, trgovine velike, vse to. Ja. Če si pa eni drugi občini zaprt. Pa recimo mogoče občina Loče, kjer nimaš nič. Nič, ne. To je bilo res, ne. Predvsem, in to se je izkazalo kasneje, to je bila pa moja glavna kritika. Ne to, da so bili ukrepi, pa da so se tudi kema zmotili, ampak to stalno nihanje v teh ukrepi, recimo v šolstvu. Ja, ja. Pa Sveta Marija, pa to bi morala od ministrca iti, oprostite, že po 3 mesecih, no. Res je. To se je vsak teden spreminja, se niso ravnatelji, šolniki, pa ti to starši, noben ni vedel, kaj jih čaka čez 3 dni. Pa tukaj moraš imeti neko lidersko sposobnost, da reče, zdaj pa takole, pa moraj 2 dni več razmišljati, da vidimo, kaj je, pa bomo pa 2 meseca zdržali. Ne pa, da se vsak dan premisliš, ne? To je katastrofa bila. In potem recimo, ne, so tu še druge zadeve, ne? Bom rekel, to je bila pa povezan s tem, ne? To je bila pa tudi ena hudih zadev, namreč, ko se je ta kriza zgodila, se je oblast zlorablja za nečedne posle. Ja. Tudi verjetno za kakšne koruptivne, kar so bile tiste nečednosti z maskami, ne, na začetku, potem pa predvsem za razna kadrovanja v ozadju, te stvari, ker mediji so poročali cele dneve samo COVID-u, ozadju se je pa dogajalo, oprostite, marsike, kar je državi škodilo. Tako je. In to je bilo nedostojno. Ne, in zato je ta vlada tako močno zgubila podporo. Ja. Ta vlada bi bila lahko heroj, če bi se v krizi potrudila delati korektno in tudi bi znala to delati, če bi res hotla. Ne? Mene pa sicer presenetilo, recimo prvo leto krize, ne, ko je prvi val bil mem, jaz sem pričakoval, da bo vlada se pa zdaj pripravila na drugi val res temeljito, ker prvi val nobena vlada v Evropi ni bila dobro pripravljena. In takrat smo še dokaj dobro odreagirali, lahko vlado pohvalimo. Ampak drugi val jesen, ko bi celo poletje v mesin so govorili, da bo drugi val, ni bilo dovolj ležišč. Panika tukaj, ono, mislim, resnično se videl, zdaj, ali ne bom ugibal zakaj, ampak nastalo je neko napol izredno stanje, v katerem se je pa potem tudi marsikaj dogajalo. Tako da bom rekel, ja, do neke mere sem prizanesljiv, kakšno ukrep tudi lahko samo pohvalim, ampak napak in nedoslednost je pa tudi preveč. In zato je cel vtis o tem obdobju za mene osebno bolj slab kot dober. Ne? In obžalujem to, ne? In bi si želel, da je to neka šola, ne nazadnje nas morda letos čaka spet neki ziv jeseni. Ne? Ja. Čeprav zdaj smo tudi precepljeni v večji meri, ne? Vse je malce lažje, ampak seveda, ne, bomo videli, kaj bo. No. Ja, bomo res, da ne bo. Spet bomo videli, da se ne ponavljajo neki scenariji. Kako pa komentirate ta podpis ministra Poklukarja s tem globalnim sporazumom z WHO?
kjer naj bi Slovenijo kot suvereno vdalo v nek podrejen položaj. Ne? Mislim, jaz to ne vidim nič dobrega. Zdaj, če bo UHO rekel, da treba podsebiti vse, treba to narediti, ne? Se pravi, oni bi bili nad nami. Koliko? Premalo vem o tem. Ne bom komentiral, zato ker premalo vem. Če bi vedel, bi se izrekel, ampak ne poznam podrobnosti tega sporazuma. Priznam, da tole šlo pa malo mimo. Mm-hmm. Se spomnim, da sem nekaj prebral, ja. Nekaj naslov, ampak se nisem o to povedal. Zato, ker mediji in toliko niso o tem pisali. Ne? Mogoče res, ja. In ker sem bral, da se podpiše prav peticija proti temu, aha, ker bi ta sporazum Slovenijo dal v podrejeni položaj. Se pravi, bi imel UHO besedno nad ustavo in vsem. Premalo vem, da bi bil zdaj kritičen ali pa pohvalen. To imate zdaj za domačo nalogo pogledati, če je to res. Ja. In verjetno, če mediji toliko ne piše o tem, zna biti tukaj nekaj res. Malo še nekaj, da vidimo, to smo zdaj vojno sva. Aha, greva zdaj tako, Biden ali Trump? In ja, zakaj? Jaz obžalujem to situacijo v ZDA, ki je nastala ob in po vodenju Trumpa. Namreč Trump zanesljivo ima določene izjemne sposobnosti za podjetnika, biznismena, kot rečemo, vendar kot politik po mojem ni odigral dobre vloge. Ena najslabših dediščin njegove, najslabši del njegove zapuščine je to, da je razdvojil ameriško populacijo, ameriški narod. To, kar sem tudi rekel, da se je zgodilo pri nas. Ne? Ja, zagotovo v njegovem času so bili nekateri ekonomski uspehi, slabo se je odrezal glede COVID-a, to ga je tudi na koncu, zanimivo, ne? Uh-huh. Ampak to je bil tisti jeziček, ki ga je na koncu na tehnici pokopal, pred volitvami in na volitvah. Ampak on je povzročil s temi svojimi nemogočimi pristopi blazno razdvojenost in moram reči, ne, da ravno ta stil vodenja, ki ga je on unesel, ne, popolnoma nekonsistenten. Uh-huh. Ko lahko zjutraj rečeš, namaram teh ljudi, zvečer rečeš, ljubim jih, zjutraj rečeš, napadli bomo to držati, zvečer rečeš, ne, to so naši zavezniki, to si neka vele sila ne more privočiti. To je povzročil zmedo med vsemi zavezniki v NATO, zmedo v svetu. To je negotovost, ki je lahko zelo nevarna, če nastaja na strani vele sile. Uh-huh. Celo prve še vedno, če govorimo vojaške na svetu in tako dalje. Zato sem se dostikrat počutil ob tem nelagodno, tudi vsi evropski in mnogi drugi voditelji. Zdaj seveda, gospod Biden je popolnoma drug voditelj. Ne? On ubira bolj ustaljena pota in z tega vidika je bolj predvidljiv, bolj standarden, klasičen politik. Tu lahko pogrešamo nekoliko več tiste, bi rekel, inovativnosti, energije. In tukaj je seveda šibka točka. Ne? Vidijo se pri njemu mogoče bolj ta leta, ki jih ima. Ne? Utrujenost, vem, da se tudi o njemu veliko piše, krožijo te fotografije o nekih teh spodršljajih pri nastopanju. To je zelo mučno. Da je bil šibak, ja. Ampak z vidika stabilnosti sveta, NATO zavezništva, nekih pozicij v svetu je to še vedno boljša situacija. Za samo ZDA ni ravno spodbudna imeti voditelja, ki je na momente nekoliko, bi rekel, kako bi rekel, utrujen, preutrujen, ne, ali pa celo dekoncentriran. To je res problem. Ampak imeti voditelja, ki se lahko takole odloči, ne, da bo kakšno raketo izstrelil, je pa še bolj nevarno. Ja, čeprav Trump ni niti ene vojne začel, ne? Ja, seveda je ni, ne. To je zelo dobro, čeprav je sprožil nekaj raketa, kaj tudi, ne, ampak hvala Bogu, da je ni začel. Pa edini, ki se je s Putinom dobil, pa se je dobil z onim iz Koreje. Ja, lejte, objektivno, če bi bile rezultate, se to tako sliši. Ne. Ampak dajmo zdaj pomisliti, ne, on je nadaljeval umik iz Afganistana, ki je začel že Obama do neke mere. Ne. Kaj se tam zgodilo? V Afganistanu je Zahod, ki je leta in leta zbujal upanje pri ljudeh, da bodo lahko zaživeli neko bolj, bi rekel, normalno življenje z nekimi, bom rekel, bolj proevropskimi vrednotami, prozahodnimi vrednotami, da bodo ženske enakopravne, da se bodo ženske lahko šolale, da bo religija del družbe, ki pa ne bo, bi rekel, izvali diktature, da ne bo mučen, da ne bo terorja, bi rekel, dobesedno. Ne? To je Zahod obljubil na čelu ZDA Afganistancem. Potem smo se pa omaknili. Kako lahko danes še nekdo zaupa Zahodu? Ja. Zakaj to pomeni? Zato, ker so spet ženske pokrite, ne morejo hoditi se izobraževati, tako kot prej. Vprašanje, če lahko vozijo avto, iz politike jih umikajo in boh je, kaj se v resnici dogaja s tistimi, ki so bili oporečniki režimu, pa so morali ostati tam, ki niso uspeli uideti.
Okay. Sem bral, da se spet maltretira ženske in tako naprej. Včasih tudi, če ne začneš vojne, je lahko kakšen umik zelo problematičen, ampak to namenjam samo Trumpu kot kritiko. Ko ste rekel, ne, vojne pa le ni začel in tako dalje, zagotovo tudi Trump kot predsednik imel dobre plati, ampak jaz osebno, to moram še dodati, sem zelo trpel ob tej primitivni politični nastopanju kulturi. Ja, on je bil bolj showman. Showman, ja. In to smo začeli tudi pri nas posnemati. In to je grozljivo, oprostite, to ne pelje v dobro. No. Ja, on je imel tako prezenco kot nek rockstar. Naj bo to v gospodarstvu, naj bo to, razumete, v filmu, zaradi mene, kjerkoli, ampak ne na vrhu politike in to še neke velje sile. Gremo zdaj na eno vprašanje. Kaj ste počeli takrat, ko se je Slovenija vsem osvajala? Se spomnite? O ja, se dobro spomnim. Takrat sem bil sekretar ustavne komisije. Mi smo ves tisti čas, namreč jaz sem sodeloval kot sekretar pri pisanju osamosvojitvenih aktov. Mi smo v ustavni komisiji in potem v skupščini sprejeli, tam pa napisali temeljno ustavno listino o samostojnosti Slovenije, ki smo jo objavili. In prvi dan vojne, ko se je začela, sem bil v Kranju, takrat sem tam živel pri Koliko ste bil takrat star? 28, 29, čakte, to je bilo leta 91, jaz sem 63-letnik, pa zračunite, no. Ne, ne, torej, dejstvo je... Ja, nekje kot jaz. Ja. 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 Ja, tam 28, 29 let, ne. Tako ja, dve leti manj kot jaz. No, ja. in sem bil zjutraj prebujen, ne, z radijsko novico, da so ravno na Gorenjskem prebili tanki overo, ne, so naputili se gor. In s tem v zvezi je ena zgodba, ne, zanimiva. Zdaj pa ne, če imava čas par minut. Mava še. Ta zgodba je lahko zanimiva za koga, je bom povedal. Ne. Namreč, mi smo pripravili novo slovensko ustavo, ker je še nismo imeli spisane v celoti, ker so bile še neka nasprotovanja med strankami in določenih zadev, smo za osamosvojitev sprejeli ustavno listino, kar je bil ustavni dokument, se samo najbolj temeljnimi rešitvami, ki so nas postavila kot državo. In zdaj bilo treba nadaljevati nujno čim prej delo na ustavi, da si napišemo to neko osebno izkaznico, da bo svet videl, da smo parlamentarna demokracija, imamo predsednika ali monarha, imamo svobodne volitve, spoštujemo človekove pravice. To je pa ustava. No in tisti dan, ko se jaz zbudim in se začne ta agresija, me spreletine, kaj če bodo zavzeli parlament, kaj ti jasno, prvi cilj, če bi prišel do resnega napada na Ljubljano, jugoslovanska vojska bi zavzela temeljne institucije, vlado, parlament, predsedstvo, takrat je bilo še kolektivno. Ho, se rekel, sveta Marija, jaz imam pa tam vse dokumente ustavi. Ja, včasih ni bilo disko, USB. Seveda ni bilo, sicer je bilo to, ampak jaz nisem pričakoval tega napada, oziroma kako bom rekel, vsega ni noben na ta način. In sem rekel, kaj pa, če zdaj prije do zavzetja skupščine? Seveda bo dr. Bučar kot predsednik parlamenta sklical zasedanje na neki rezervni lokaciji, nekaj, ne vem, Kočevskem rogu, kjerkoli, na Gorenjskem, Dolenjskem, ni važno, in tam bomo morali spisati ustavo do konca. Ojo, sem rekel, nujno moram Ljubljano v skupščino takrat, da te dokumente shranim, skrijem in tako dalje. Ne? In sem se usedil v svojo katrco, to je bilo ta Renault 4, avto, ta kljuška, ne takrat. Pahorjo je tudi rad. In sem se pelil v Ljubljano, zelo prestrašen. Do Ljubljane, iz Kranja, po stari cesti, sem srečal samo en avto. Vse je bilo pusto. V Ljubljani sem naletel na blokade proti tankovsko, tudi da sem se komaj da prebil tja. In skozi je bila grožna, da bodo kakšne bombe, tako smo se bali takrat. Ne? Ja, razumem. In potem sem šel v skupščino, pobral vse diske, vse dokumente, jih razdelil še dvema sodelavcama, da če bi se menki zgodilo, da jih imamo na raznih lokacijah in tako naprej, če prije do izrednega splica izvan te lokacije. Ne. In pol domov nisem mogel, ker je bilo Ljubljana že tako zaprta vmes. In pol sem se čudo prebil nekaj ven, tam s katrcov skozi ene zapore, ne vem, sem pravzaprav kar ušel, ne, da sem prišel lahko domov. Spet sem se pelil, niti enega avta nisem srečil. Moram priznati, da mi je bilo kar malo strah. Jaz sem namreč le služil vojsko v jugoslovanski armadi. In jaz sem tudi najtok že bil star, da sem vedel, kaj to vojna pomeni. In sem rekel, če bo do tega prišlo, bo hudo. In tako hudo je bilo tudi delno Sloveniji, predvsem pa pol dol v Bosni in nekasneje, ko se je to razplamtel. Ja, res je. Hvala Bogu, da tega v taki obliki nismo doživeli pri nas. Čeprav že pri nas je bilo kar nekaj mrtvih in prizadetih, ranjenih in tako naprej. No in skratka, da skrajšam, ne.
Potem smo, seveda, jaz sem tudi potem jasno pošiljal neke fakse, takrat smo še faksirali zadevo v Avstrijo, v tujino, svojim znancem, prijateljem, kaj se pri nas dogaja. In sem potem to stalno spremljal. Ne? In smo bili na vezi za pač sodelavci in podobno. In tako sem prežil tudi v zaklanišče, sem šel parkrat, ker je tam v Kranju, so tudi letališče, sem blizu Brnika živo, ne? So bombardirali. Tako da sem doživel to vojno, seveda ne kot vojaška oseba, ampak kot nekdo, ki si je pač moral prizadevati, da so te zadeve glede ustave bodoče korektno pripravljene, shranjene in kot državljan, ki je pač navijal, da zmagamo. Ne? Ja. Sem pa že pred tem, veste, sodeloval na več sestankih, ne, ko se je o tem malo govorilo. Večina ljudi ni verjela, da bo vojna v Jugoslaviji. Jaz sem tudi govoril, da lahko do nje pridem, ampak vam povem nekaj globoko vseb, nisem bil pripričan, da je to sploh možno, čeprav sem govoril. In takrat se spomnim, so bili sestanki, ne, recimo pri doktor Bučarju v parlamentu, kjer so nas obveščali, da se pripravljajo blagovne rezerve, če prije do napada, koliko dni bomo zdržali sami, koliko bomo rabili pomoči stoji in tako naprej. In ni bilo prijetno. Ni bilo prijetno. Verjamem. Tako da se spomnim tudi ene zanimive stvari, no, pa jo mogoče zdaj le povem, zdaj, kaj lahko že malo spomine obujam. Ne. Seveda, lahko. Takrat je prišel veleposlanik ameriški v Ljubljano, in je povedal vsem našim politikom, ki so se zbrali takrat, ne? Posebej pa tudi dr. Bučar, ki mi je to prav osebno povedal, je rekel, sedela smo v sobi, pri meni smo se pogovarjali na štiri oči in je rekel, nikar ne poskušajte za samosvojitvijo. Mi vas nikoli ne bomo priznali, ZDA torej, ne? In poskrbeli bomo, da vas to drugi ne bodo. Zakaj? Ne? Oni so se bali tega razpada Jugoslavije zaradi se splošne vojne. Ne? Da je bil takrat predsednik? Takrat je bil predsednik Fotel. Clinton, verjetno. Clinton je bil. Skratka, in ali je bil še Bush? Ravno Fotel tako, Busha, ne? Ja, Bush starejši je bil verjetno še. To, ja, sem tudi jaz. Potem je pa Clinton prišel. Takrat je bila ravno menjava tisto leto in so še Irak napadli, ne je bil še Bush. Ne? Po moje je bil bolj Bush, ja. Kaj hočem reči, ne? Dejansko nobena vele sila, tudi Evropska unija, nas ni želela priznati. Ali pa vnaprej, da kakšno zavezo. Je pa nekaj zelo pomembnega takrat veleposlanik dodal. Je rekel, če se pa boste že slučajno lotili tega, te neumnosti, kakorkoli, ne vaše, ne, pa dejte to storiti po pravni poti. In tukaj je pravzaprav trkano odprta vrata, kajti dr. Bučar, pa tudi drugi naši politiki, tudi vladi in sicer, mislim pa, da je bil Bučar tukaj zelo ključen, ne, so se zavedali, da moramo to pot v samostojnost tlakovati z ustreznimi pravnimi akti, ker to daje večjo legitimnost celemu procesu. Če ti sprejmeš ustavni dokument o samosvojitvi, je to čisto drugače, ker moraš dvotretinsko večino v parlamentu po nekem postopku, po neki razpravi javni to narediti, kot pa če samo vlada svet obvesti, mi smo se osamosvojili. Ja. In zato smo mi res bili zelo uspešni v tem, vsak korak je bil narejen pravno korektno. Zakon o plebiscitu, izvedba plebiscita, temeljna ustavna listina, osamosvojitev, ustava. In to nam je precej olajšalo kasneje, ko so nas prepoznali, da smo pa res neka solidna država, da so nas priznali. Ne? No in potem se je začel ta naval priznanja, pol leta zatem smo sprejeli ustavo, eno leto zatem smo bili v organizaciji Združenih narodov, skratka, res zgodba o uspehu. In to je bil edinstven čas v naši zgodovini, smo lahko zelo ponosni na njega. Ja, in jaz sem ga zelo doživljal, ker sem sodeloval pri pisanju ustave in sem bil pač vpet. Ne. Se pravi, tako. Vi ste po moje prvi opazil, kako vse so kršili ustavo v tej korona krizi, ker ste jo le pomagal pisati. Seveda, zelo hitro opazim, če gre za kršitev ustave, spoh na področjih, ki jih bolj spremljamo, ali pa na teh javnopravnih področjih, ki so najbolj pomembna, ne, z vidika delovanja države, javnosti in tako naprej. Pa tudi sicer se ukvarjam s temi zadevami, ne, ko gre za kakšne specifike. In me je to bolelo, ne, ker je šlo za nek tak zaničevalen odnos do prava. Sej ne moreš reči, da je bilo vse ravno namenoma, vmes so bile tudi napake. Ampak ko so bili upozorjeni na napake, je bil odnos takšen, pa kaj pol. Ne. To ni prav. Če narediš napako, tudi jaz jo naredim, ne, sem jo naredil kot predsednik vlade, pa smo bili upozorjeni, ja, popravljali smo, ne, so upravičali, ne, to pa res. Ne, ne. In ta odnos je prvi korak, da si lahko res boljši kot država. Ne. Bi lahko rekli, da poznate ustavo devarična pamet?
Precej dobro, ja. Se pravi, redko ja. Kdaj vzamete, pa pogledate. No, člene še vedno moram, takoj najdem, seveda, okay. Ampak da bi si zdaj vse člene na pamet zapomnil, tudi mi ni treba, se mi nikoli ni dalo, ampak večino jih pa poznam. No. Pa tudi vsebino pa poznam, vsebino pa zagotovo poznam. No, nisem pa vel, da ste pomagali pisati, pisati ustavo, no, to sem pa zdaj izvedel. Ja, jaz sem zanimivo. Izreden privilegij, breku čast in breku srečo, namreč, še pred tem, kar sem zdaj govoril, ne, me je povabil profesor Jambrek in potem neka skupina, ko nekaj to je bilo 7 eminentnih profesorjev oziroma intelektualcev, da sem šel z njimi pisati v Podvin, ta prvi osnutek slovenske ustave. To so, skupščina je naročila, da se to izdela, je zbrala skupina strokovnjakov, najboljših bi rekel takrat, no, drugi so bili kakšni še dobri, ampak to bil neki zbor, in oni so meni izbrali za tajnika, strokovnega tajnika skupine. In kar je bilo najbolj zanimivo, ne, ob tem, da sem jasno pripravljal gradiva, organiziral vse te zadeve, ko smo podvino en teden intenzivno to delali, so bili do mene zelo odprti. Jaz sem seveda bil skromen, sem se učil od njih, ampak so mi pustili, da sem tudi vsebinsko sodeloval v razpravi. Jaz sem takrat že bil asistent na pravni fakulteti, diplomirani pravnik, nekaj sem tudi vedel o tem in skozi priprave se učil. In sem sicer skromno sodeloval v debati, ker nisem hotel biti ravno zelo glasen, pa vendar, ne, so mi pustili, da sem skoraj enakopravno se vključeval v razpravo. Ogromno sem se naučil takrat, tudi kasneje, ko sem potem v skupščini delal 2 leti na ustavni komisiji, pa sem pa, veste, Jan ostal. Mene so potem prosili, ne, da kljub temu, da sem se vrnil nazaj na fakulteto predavati, da ostanem še vedno zunanji svetovalec v državnem zboru. In sem 20 let in več stalno bil v stiku s parlamentom, z ustavo, z zakoni, tem, in sem tako tudi to praktično znanje dobival, ki sem ga potem uporabil pri predavanjih na fakulteti, kar je bilo izredno za mene poučno in tudi za študente, verjamem, kdaj dobro. Ne? Zanimivo. Deva zdaj še nekaj na hitro ostavi, potem še eno vprašanje in so zaključila. Kako ste pa pisali ustavo? Je bil že računalnik takrat, ne? Ja, ampak... A ste ga na računalnik ali še na stroje? Zaradi tega sem se naučil na računalnike. Takrat so bili ravno prvi računalniki, zelo stari programi. Ja. In ja, ampak zaradi tega sem se takrat naučil na računalnik pisati. In seveda smo ga uporabljali. Se je pa zgodila ena zelo znana stvar. Ne? To smo že večkrat razlagali, samo to ve samo bolj strokovna publika. Ne? Ko smo v Podvinu pisali eno poglavje. Celo dopoldne smo ga pisali, seveda na podlagi predhodnih priprav. Ne? To se treba že prej naštudirati in tako naprej. Pišemo ne 3, 4, 5 ur, ne, do kosila spišemo poglavje v javni upravi, mislim, da je bilo, in so bili vsi profesori, ne, in tudi jaz kar zadovoljni, ne, to ne bo dobro uspeli. In ko je profesor je Rovša takole vstal stola, da gremo na kosilo, je z nogo udaril ponešeč po kablu in se je izklopila elektrika. Tajnica, ki je pisala, in takrat ni bilo nekih avtomatskih programov za shranjevanje, pa ni sproti shranjevala. Tudi ona je bila nova na računalniku in smo zgubili celo poglavje ven. Oh, shit. In smo bili vsi nesrečni, slabe volje in pokusili smo začeli še enkrat in vedno znova smo potem rekli, ne, si smo spet napisali. Ampak nikoli ni bilo tako dobro napisan kot prvič. Ne. Ja, to je res. Tako je bila neka taka dogodivščina, ki je kazala, da smo bili še neizkušeni, ne, nismo sproti shranjevali in v tem primeru se je to na ta način zgodilo. Ne. Se pravi, na pisalni stroj pa se ni nič... Ne, tudi pol v parlamentu, skupščini takratni, se je vse delalo že na računalnikih. Tako da smo se potem vsi učili hitro. Ne. Oh, ja, tu pa vidimo, da človek vse je na sem pa, več kot računalnik. Sem pa 3 leta predtem pa še tipkal diplomsko nalogo na pisalni stroj. Ja. Ja, čeprav ta zvok je še dan danes lepo slišati, ne bom pozabil, oče je pokojeni policist in ko sem jaz bil še otrok, so ogromno pisali policisti, poročilo na pisalni stroj in pol, ko me včasih vzel na policijsko postavo, sem vedno švignil tisti prostor in tipko in sem se počutil nekaj več, ne, čeprav sem nisi vedel, kaj tipkaš po tistih ogromnih, težkih, toliko do otroku sem mogel kar pritisniti. Ja, tudi se bilo, ja. In to je taka romantika donsko. Res je. Nazaj, ja, res je. Zdaj pa, da zaključiva z enim, bom rekel, zelo resnim vprašanjem, vidiva, kaj se dogaja, skoraj na 2 tedna beremo, ali si nekdo vzame življenje, ali nekdo koga ubije, pa tisti nogometaš je svojo ženo, pa zdaj se tista punčka najsletna obesla, ne. Kaj svetovati človeku, ki pride do te točke v življenju, ko si želi, dej bom reči, vzeti življenje? K-
kaj bi takemu, izkušen imate ogromno, kaj mu svetovati? Profesor ste, pedagog. Prvič takrat je verjetno že največkrat prepozno, ker tisti moment več ne sprašuje, niti ne veš, da bo to storil. Svetovati mu je treba prej. No, in svetovati je treba prej vsakomor. Vsak mu je treba povedati, da v življenju pridejo lahko zelo hude stiske. Tudi take, kjer ne vidimo izhoda. In je krati treba nekaj povedati. In to je za mene ena, bom rekel, zdaj, seveda, kako konkretno nekoga rešvati takrat, ne? To so situacije. Ne? Če bi videl, da se en hoče vzeti življenje, takrat moš tako nekaj ukrepati in to. Ampak preventivno je treba tako povedati to me bo vsem, ne samo mladim, starejšim, vsem, da vsaka stiska, vsaka bolečina te z nečim obogati in te pelje naprej, če jo uspeš preideti. Tako kot rečemo po držo zasije sonce. Zdaj, če si to človek dovolj čvrsto usidra v življenju zavest, tako takrat, ko je v formi, takrat, ko še ni prehudo, potem ga bo to verjetno takrat rešilo, ko bo bilo zelo hudo. Se bo znov mogoče vsest, ker takrat se treba vsest pa obmirovati. Obmirovati ali pa se v neko aktivnost pozitivno spraviti. Skratka, ne sme se pustiti temu toku, ta tok moš pretrgati, ampak to lahko storiš samo tako, če imaš neko predhodno to vrstno vedenje. Da če še tako hudo, boš počakal, boš nekaj delal in bo minil. Namreč, če to večkrat probaš na manjših zadevah, boš potem verjel, da ti bo tudi pri večji pomaga. Ali če tako rečem, če imaš ti neko športno kondicijo močno, tudi takrat, ker 30 dni nisi nič treniral, ampak boš nekaj iz petnih žil potegnil neko moč ven še vedno, ker si prej kondicijo naberal. Ker nisi pa nikoli kondicije naberal, te bo pa tista kriza povozila. Zato res svetujem, da ljudje doskrat o tem razmišljamo, da nas vsaka bolečina, nekoč mi je neka gospa rekla, vsak udar nosi v sebi besedo dar, je tudi darilo. Lepo. Pravi, vse to nas tudi krepi. Ne? Se poznamo ta rek, ne? Kar te pač ne ubije, te ukrepi. In to je zelo res. In če bomo na manjših zadevah to vadili, imamo potem večjo možnost, da pri večjih zadevah. Ne? Drugače je pa tako, seveda, družba, nekdo, ne, ki ga ima še takrat pomemben. Če si sam, si res bogi, ne? To je tako velja. Ne? Tako da, če le moreš, v največjih stiskah najdi nekoga, delaj pa prej na sebi. Ja, pa verjetno tudi govoriti, ne držati to v sebi, povedati. Ne. Absolutno. Je že kakšen učenec prišel do vas in vam zaupal, da ima mogoče kakšne take misli, da bi si kaj naredil? Ne spomnim se ravno tega, čeprav sem tudi o tem že od koga slišal, ampak ne, da bi bil ravno že na meji. Ne? Ampak da prije to taki momenti, to ti včasih ljudje rečejo, naraj bi se kar ne, odpravil z tega smeta in tako. Ampak to doskrat rečemo v stiski. Tako da prav take situacije nisem doživel. Priznam pa, da ne vem, kako bi odrejal, sve bi hotel pomagati. Takrat bi moral oceniti. Moral bi konkretnega človeka videti in oceniti. Te sveda, če stoji na robu prepada, da nimaš kaj oceniti, ga moraš vleči nazaj. Ja, res je. Ampak če pa ti prije povedati, potem pa gre, takrat ga verjetno ne bi smel pustiti. Takrat bi moral poskrbeti, da bo nekdo z njim. Res je. Ja, in to je pa tisto, kar pa mora zaznati, kako je resno. To je pa zdaj stvar ene, kako rekel, izkušnje. Pedagogika, ja. Upam, da bi mi uspela to razumeti za resno. Kaj pa, ja. Je pa prišel kakšen učenec, kakšno drugo stisko, ne vem, doma nimamo denarja, vam prihajajo, da vam zaupati svoje probleme. Veste, bom tako rekel, ne? Ne prav pogosto, zdaj na ta način, ker le profesor ni tisti prvi zaupnik, pa še sem že malo starejši, zdaj še s tem nekim pedigrejem politika, to so mogoče malo bolj zadržani, samo če tudi ne upajo tako približati ravno meni. Ampak jaz sem bil eno 14 let mentor pravne pomoči za študente. Mi smo na pravni fakulteti nudili vsem študentom univerze brezplačno pravno pomoč za razne pravne stiske. To so lepa stiske. Nime ustanovanja, socialni problemi doma, krivična ocena, in tako naprej. In tam sem se pa soočal s temi stiskami. Ne? Tako da poznam to iz tistega obdobja, sem tudi še mlajši učitelja, ne? In ja, stiska je stiska. In kot sem rekel, nekaj, kar se nekomu ne zdi tako hodo, ne? Je za nekoga subjektivno največji problem na svetu. Ja. In zato moramo vedno gledati, kako on čuti ta problem, ne kako se nam zdi.
mi se lahko tudi posmehujemo, ne pa rečemo, ah, se to ni pa nič hudega. Ne smemo tako, mi moramo z njegovim in mi očmi probati zadevo dojeti. Ja. Empatija. Ne? Vsak pomembno, vidi ne? Svet drugače. Ne? Nič, gospod Miro, jaz upam, da ste se imel fajn. Ja, bilo prijetno. Bilo res. Upam, da sem tudi jaz kaj zanimivega povedal. Zelo veliko sem govoril, ampak taki bo ne, povedal, tako da... Ko povabim politika, sem pripravljen, vem, da dosti govorijo, povejo, ampak... Jaz sem še profesor, kar je še hujše. Tako, zvedeli smo kupljeni stvari, spok to z ustavo, evo, to mi je bilo res super, da sem zvedel nekaj takega. Ostale stvari tudi mislim, da smo konkretno obdelali. Ja. Imate še kakšno zadnjo misel za mlade? Ne, dovolj jih je bilo. Če pa bi kdaj kdo želel, pa naj mi napiše. Imam na pravni fakulteti, imam preko spletne strani se najde. Zdaj seveda imam tega ogromno, ampak če kaj zelo resnega, se lahko tudi ljudje name obrnejo, pa če zmorem, potem odgovorim. Ne? Drugače je pa tako. Mladi ste kar zelo pametni. Vsaka generacija je sposobna sama sebe obvladati in iti naprej. Ampak če pa malo pomoči, pa malo sodelovanja, pa ne škode. Tudi jaz imam zelo veliko zaupanje v to, da mladi najdejo sami izhod in za svoje stiske to. Kadar pa rabijo pomoč, takrat pa moramo biti tudi mi starejši zraven. Tako je. To je ta misel za konec. Hvala vsem, da ste zdržali z nama. In da ste se imeli fajn. Hvala vsem za donacije, za subscribe. Se vidimo naslednjič na naslednjem streamu, ki zaenkrat še ne vem, kdo bo gost. Miro, vam želim vse najboljše. Ja, hvala lepa, enako, Jan. Vse dobro in lahko noč. Dajte mi samo še povedati, da je zmagal Ligo prvako, hitro. Liverpool ali Real. Ali kdo bo hitro, da jim kdo bo prvi napisal. Jaz rečem, da je Real. Da vidimo. To, ki jih gledali najo, da niso imeli časa gledati. Ja, da vidimo. Ni, a ni še konec, ok, potem pa grem gledat. Lahko noč in ja, lepo se imejte. Si skupaj, ja. Čau. Svidanje. Lep pozdrav.